Dobrodošli v Senca podcastu. Z vami sem Ana Vehovar, urednica Sense.si in danes se bom pogovarjala z Alešem Ernstom. Aleš je učitelj in avtor IQ metode, ki jo je mnogo let razvijal iz klinične somatike, jo nadgradil ter prilagodil današnjim časom, današnjim težavam, pa tudi današnjim kompleksnim odnosom. IQ metoda nam omogoča z nekim višjim zavedanjem telesa, da pridemo bolj v stik s sabo. In zakaj je to pomembno? Zato, ker dejansko šele takrat, ko mi res čutimo svoje telo, res čutimo sebe in šele takrat lahko ugotovimo, kaj delamo narobe, kje so globi vzroki za naša neravnovesja in šele takrat lahko res pozdravimo neke temeljne vzroke naših kroničnih težav, bodi si fizičnih, bodi si psihičnih in o tem bomo danes govorili. Pa tudi o tem, zakaj je tako pomembno, da urejamo svoje odnose, če se hočemo znebiti kroničnih bolečin. Aleš, živjo, hvala, ker si se odzval po vabilu. Verjamem, da glede na to, da pomagaš ljudem s, s kroničnimi težavami, da ti dela ne manjka, da teh ljudi je kar dost. Ja, hvala za povabilo, me veseli. Ja, kroničnih težav je v bistvu ogromno, preveč, čeprav, ko greš bolj razmišljati, pa analizirati, pa ugotavljati, kakšni so razlogi z perspektive IQ metode za kronične težave, pa v bistvu postane jasno, da dejansko drugač v bistvu niti ne more biti, kot je. Ker enostavno je, tok smo popačili odnose do okolja, do časa, do gravitacije, do svojih lastnih občutkov, da smo lahko razvili vso to kompleksnost, ki je v bistvu že kar nekaj časa nazaj postala zakomplicirana, ker jo večina ljudi je več ne zmore ali pa jo ne zmoremo nadzorovati. In v bistvu iz nje potegniti več dobrega kot slabega, da enostavno nas more telo s kroničnimi težavami opozarjati na napake ali pa na ponavljajoče se napake oziroma na neskladja, nesorazmerja. In v bistvu se dobimo ta kronična stanja, ki jih potem tudi IQ metoda želi ali pa omogoča, da jih odpraviš, če pač slediš določenim proceduram, spoštuješ določen proces in predvsem z vidika IQ metode priznaš fiziki pa fizikalnim zakonom svoj dejanski ta ultimativen pomen, kako urge vplivajo in določajo, kako stvari morajo delovati. Čeprav se ti mogoče s tem ne strinjaš in zaradi tega imaš pa tudi pol kronične težave. Zdaj ti prihajaš iz Brežic, kjer imaš tudi center IQ metode. Zanimivo, da je tudi prejšnji gost je bil iz Brežic, Marjano Gorevc. Kaj s temi Brežicami? A vam tam širna polja, krško-brežiška polja omogočajo tudi širjave razumevanja življenja? Je kriva nuklearka. Ja. V bistvu, če se pele z vlakom iz Ljubljane, recimo v Brežice, zanj sem razmišljal o tem, se dejansko, sicer se začne v Krškem, to je en kraj pred Brežicam, se začnejo stvari odpirati, ampak pa, ko priješ po Brežice, se pa dejansko odpre in imaš, kaj drugače, sem se prvih 14 let življenja sem živel v Krškem, ki je bistveno bolj zaprt kraj, na obeh koncih so hribi, ozka dolina reke Save in tudi nasplošno sem povedal, že ko smo se preselili v Brežice, opazil razliko med Krčani pa med Brežčani. Eni so veliko bolj ozko usmerjeni, pa bolj, lahko rekel, zaprti ali pa trmasti. Če greš pa po Savi gor, je pa še, v bistvu se še bolj ožajo stvari, so še bolj zaprte in pol verjetno, ker vidim pa, ko delam z ljudmi, da dejansko je direktna povezava s tem, kje živijo, zakaj tam živijo, zakaj se ne preselijo ali pa zakaj so se preselili nekam. In jim je tam dober,
Čeprav seveda dejstvo, da pridejo k meni, pomeni, da jim ni dober. Ne? Ker zdaj k meni pač ne pridejo ljudje, ki so v redu. Bi bilo tudi nesmiselno. Tako da mislim, da Brežice imajo to. Teda, če špekuliram, bi lahko rekel, da če bi se ne bi preselili iz Krškega v Brežice, Ajku verjetno ne bi nikoli Takšen vpliv ima lokacija. Ja, kako se zjutraj zbudiš, pa pogledaš okrog sebe, recimo v Brežicah je odprto, ni sicer tako, ne vem, ko panonska nižina, ampak mi so v bistvu že v bivšem, v bistvu Brežice so na dnu panonskega morja, ne, in imamo okrog hribe, ampak so na taki prijetni oddaljenosti, tako da v bistvu dobiš tisto perspektivo, da neki je, da ni sam, kot da si, ne vem, na ladi na sred odprtega morja, po drugi strani te pa ne stiska, pa ne duši. In mislim, da tudi vpliva na to, da imaš bolj svoboden um in da greš v razmisle, ko razmišljaš v smeri, ki jih drugače ne bi izbral, če bi živel v bolj omejenem ali pa recimo v okolju, kjer je bolj stisnen, tudi zaradi pritiska, ki ga okolje daje. Se študi na to temo, kako okolje vpliva na cele narode ali pa na, recimo imate študijo, zakaj so lahko Japonci izboljšali učinkovitost izumov, ki so jih izumeli Američani. Ne? Kako če Američani še živeli v obilju vsega, imeli so dosti prostora, naravnih virov, Japonci so živeli pa v pomankanju in prostora in naravnih virov. In pol je recimo ameriški inženir, ki je konstruiral avto, razmišljal drugač. In tudi kupci, ki so živeli v Ameriki, so pač gledali na to, kaj njim avto predstavlja drugač kot japonski. Ne? In pol, in mislim, da ta vpliv okolja na človeka je zelo pomemben. No, pa predem zajadrava, malo bolj konkretno vprašanje, nam mogoče vsaj malo razložiš o AIK-u metodi, kaj je njen namen, pa tudi mogoče, kako si prišel do vsega tega znanja, ki ga zdaj predajaš ljudem prek online programov, prek učiteljskih seminarjev, individualnih terapij. Pa malo mogoče si daš mikrofon glih malo bliži. Glavni namen AIK-uja je urejevanje kroničnih stanj. V bistvu to nadaljevanje pa nadgradnja klinične somatike, ki sem se učil pri Marti Peterson, ki je razvil Hana, Thomas Hana, s tem, da sem pač pa s prakso, ker zdaj Marta nas je klinično somatiko učila takšno, kot je Hana razvil, spravo ni nič šla v nadgrevanje, ampak je v bistvu učila identično, ko je on učil svoje učence. Sicer to je bilo leta 90, tako da je to že bilo že takrat, ko sem se jaz učil, je imel ta časovni zamik, ampak sem opazil pa skozi svoje delo, pa tudi učenje, da je na velik področjih pomankljiva, oziroma da dejansko ne omogoča dovolj globoko soočenje s dejanskimi težavami, ki jih imamo potlačene ali pa prikrite v sebi, z pomočjo kroničnih mišičnih zakrčenosti, da bi stranka, s katero sem delal, v bistvu dosegla trajnejšo spremembo. Ali pa, ko sem imel stranke z močnimi blokadami, z močnimi zakrčenostimi ali pa recimo skoliozami in podobno, enostavno nisem prišel mu blizu, čeprav sem videl, da on želi, da jaz želim. Enostavno je bil odpor iz telesa ali pa iz podzavesti toliko močen, da enostavno je pol vaje izvajal bolj rutinsko. Je, sicer vsakem je pomagal, da je bilo boljš, sam ni bilo dost boljš. Zato je pol pač tudi moja žena, ki je se pogovarjala z mano po terapijah, ko sem jih imel z ljudmi, kaj je bilo, kako je bilo, opazila ali pa spoznala,
da dejansko je treba dodati, dopolniti stvari in potem je postopoma iz klinične somatike nastala AECO metoda, ker je bilo pač že toliko sprememb pa dopolnitev na tist, kaj je Hanna razvil, da ni bilo več smiselno, da je isti ime, ki pa je to popačitev ali pa nejasna komunikacija, ki je pa v bistvu en od glavnih problemov, zakaj imajo ljudje kronične težave. Tako da, AECO je v bistvu iz tukaj izvira vse skupaj, tako da tudi namen AECO je, da zmanjša notranje prepreke ali pa zavrtosti blokade, da telo ne more primerno vplivati na zavest osebe, kar pomeni, da oseba zgubi sposobnost, da zavest uporabi za iskanje boljše pa bolj učinkovite rešitve, ki jo ima v podzavesti, avtomatizirano, zaradi tega, ker spozna, da je razlog za kronična stanja pa kronične bolečine, ki jih ima, ta, da njegov avtomatizem, se pravi njegov limbični sistem, njegov podzavestni del možganov ni dovolj dober, ni dovolj visoko učinkovit, da bi lahko neko stanje urejeval na primernem nivoju, da ne bi telo z bolečinami sporočal sistemu, da nekaj ni ok. In zato tudi imamo zavest, da opazimo, da nekaj ni ok in pa razmišljamo o tem, najdemo boljšo rešitev, poiščemo primerno pomoč in potem dvignemo tisto, kar ni dovolj učinkovito in s tem ustvarimo, da se kronično stanje umakne. Ne? Sam do tega bi mogli priti že, ko bi dlje časa imeli akuten problem, bi mogli ugotoviti, aha, to, kar znam, to, kar obvladam, to, kar imam, to, kar sem pridobil od svojih prednikov, ni dovolj dober, da bi lahko funkcioniral v takem odnosu, torej moram narediti upgrade ali pa update tega, kar imam. Ne. V bistvu s tem se AECO, če bi to povzel zelo na kratko, ukvarja. Ja, zdaj sama sem ugotovila, da ko pride do nekih večjih težav, ki se konstantno ponavljajo, da jih recimo ne bom rešila samo z meditacijo ali pa z nekimi praksami, kjer se ne upošteva telesa, res nujno potrebujemo ta stik s telesom. Pa me zanima recimo, kdaj bi ti rekel, da meditacija lahko pomaga, pa kdaj ne? V bistvu tako, kot pri vseh stvarih, od športa do dela, ločiti moramo med uporabo pa zlorabo. In če pač določeno vedenje, določen pristop, določeno metodo, katerakoli je, tudi seveda meditacija, znamo primerno umestiti, dovolj dobro razumeti, kje nam pomaga, kje pa ne, potem jo lahko uporabljamo, drugače pa, če hočemo ali pa ne, pride do zlorabe. Tudi za AECO metodo isto, nobene razlike, ker noben pristop ni vse mogočen, noben pristop ni tak, da je za vse dober, pa da za nič ne škod, ker je to pač nemogoče in pri meditaciji je isto. In kar recimo sem videl pri strankah, s katerimi sem delal, je bil dejanski problem ta, da če so imeli dovolj visoko čustveno zrelost, so lahko z meditacijo še bolj jasno določili, kje so problemi, pa kje so vzroki za probleme in so potem z bolj jasnim določanjem in bolj jasnim razumevanjem, ker so vložili čas v fokus, v stik sabo ali pa na ta način, da so se umirili, da so umirili glavo, da so upočasnili delovanje uma, da so v bistvu, ker način, na kaj jaz gledam na meditacijo, je tudi to, da v bistvu z meditacijo greš v depresijo delovanja možganov, zavesti, da jih ustaviš, da jih umiriš in to seveda je zelo koristno večino časa, ne pa vedno.
kaj sem popazil tudi je pa to, da če so pa ljudje uporabljali meditacijo, da so z njo prikrili ali pa začasno odpravili posledice preniske čustvene zrelosti in s tem nezmožnosti, da bi primerno razumeli pa vplivali na odnose, v katerih živijo vsakodnevno, potem so pa vedno bolj meditacijo zlorabljali. In takrat pa, seveda, ko pa nekaj zlorabljaš, naj bo to kladivo ali pa televizor ali pa hrana ali pa karkoli, pa jasno iz nečesa, kar je lahko dobro, narediš slabo. Tako da tukaj se mi zdi je največji izziv meditacije, kako jo dejansko uporabiš. Ne? Ker na koncu koncu je osnovna logika, če proučuje zgodovino, ta, da pač boš rešitev za svoj problem najdu tam, kamor te najbolj strah iti ali pa strah pogledati. In vidim recimo, da ta novejši pristop, recimo New Age, ne, ima pa pogosto se ravna tako, da poskušaš pozabiti, odmisliti, prikriti ali pa odstraniti tisto, kar je hudo in iščeš rešitve samo v lepem. Ker pa v praksi, če pogledate inženirstvo, če pogledate strojništvo, če pogledate v bistvu katerkoli aspekt življenja, vidite, da če nekaj ni v redu, se moraš znati soot s tem, zakaj nekaj ni v redu, to spoznati, sprejeti, pa spremeniti na boljš, pa dejansko se moraš spopadeti z majem, ki ti preprečuje, da bi šel naprej in moraš pač na nek način postati junak, zato da si zaslužiš ali pa prislužiš biti boljši, iti na višjo raven, tako kot če hodeš v hrib, recimo. Ne, ne moraš iti gor, pa da ni težje, kot če hodeš po ravnem, kot če ne brez veze. Lahko pa seveda s primerno pripravo, treningom vseh tem stvarmi, si lahko olajšaš pot v klanc, ali se pa jasno otežiš. Sam, če pa hočeš prijeti na više, pa moraš iti v klanc. Ja, meni se zdi velika težava danes tudi ta, da zelo hitro napredujemo lahko v zavesti, v zavedanju. Ne posodabljamo pa podzavesti oziroma tudi travme ostajajo v telesu, ostajajo v mišicah in tam še naprej povzročajo kaos in napetosti. Mm-hmm. Pa me zanima, kako posodobiti podzavest? Da ne bo tega konflikta med... Ne, jaz osebno sem zelo čutila ta konflikt med zavestjo pa podzavestjo. Mm-hmm. To je tako rata zelo težko. No, daj, če pogledamo zgodovino, vidimo, da do največjega tehnološkega napredka je vedno prihajalo med vojnam ali takoj po njih. Zdaj, prvo svetovno vojno, če pogledate še bolj drugo svetovno vojno. In pa če človek vpraša, ali ni mogoče tak pospešen tehnološki napredek, da ni, kaj itak ni, ker si ima ena od osnovnih stvari, da še to dodam, na katerih temelji AIK-u je, da nič ni slučajno. In recimo, ko delate z učiteljem AIK-u metode, on v svoji glavi, ko posluša vaše stanje, to, kak ste, kaj se vam dogaja, kaj se vam je zgodil, nima v glavi, ok, to se je zgodil slučajno. Ampak, ko išče možne razloge, zakaj ste tako, vedno razmišlja, da jaz notri sem tudi stopne učiteljna, ker na začetku je to zelo težko sprejeti, ker nam je lažje reči, ok, pač slučajno se je zgodilo, pa neče ne moram pomagati. Ampak vedno izhajaš iz tega, ok, ta razlaga, da je slučajno, ne pride v poštev. Torej, iščeš v drugih možnih razlagah in pol seveda prideš do možnih razlag, ki so pa običajno zahtevne za sprejeti, zato ga je tudi ljudem lažje reči, da pač, kaj pa ne, tako je, ne. Torej, ko
razmišljaš o stvarih, vidiš ali pa sprejemaš dejstvo, da ni nič slučajno. Torej, greš razmišljati, okay, zakaj je prišlo do tako visokega tehnološkega napredka, ravno po stvarih, ki so bile zelo traumatične in so v ljudeh sprožile ogromno zelo močnih čustev, kot so sovraštvo, nemoč, maščevanje, prezir, gnev. Ne? In pa so se, ko to analiziram, se mi zdi, da so to energijo, ki bi mogli usmeriti v urejevanje stvari, ki so se zgodili v preteklosti, ki so se zgodili v preteklosti, so jo usmerili v tehnološki razvoj, zato da jim je pol v bistvu razvoj tehnologije omogočil to, da so še bolj kvalitetno potlačili stvari, ki so jih doživeli, oni in seveda tudi njihovi predniki. In če recimo pogledam tipičen primer stranke, s katero delam v Sloveniji, je pač ta, da sta njegova starša bila preveč usmerjena v pridobivanje materialnih dobrin, predvsem recimo stanovanja, hiše in podobno, avta, ker jim je recimo razvoj povojne Slovenije to jasno omogočil. Po drugi strani so te ljudje v vojni trpeli za hudim pomankanjem hrane, varnosti, zavetja in jih potem popolnoma razumeš, da so imeli močno ali pa celo pretirano potrebo, da recimo tukaj govorimo o podzavesti, da bi oni pa svojim otrokom omogočili, da bojo živeli v okolju, ki bo boljše od tizga, v katerem so oni živeli kot otroci, recimo med vojno ali pa pred njo, po njej. In potem njihov način razmišljanja je bil pač hotel ali pa ne hotel usmerjen v, da boš priden, da boš delal, če boš delal, boš imel. Hkrati so imeli pa zaradi težkega otroštva, spoh recimo po drugi svetovni vojni, zelo malo dejanske starševske ljubezni, ker je tudi starši sami niso mogli imeti do sebe v veliki večini primerov in če nimaš do sebe, pa tudi ne možeš dati naprej. Ne? Da se pa ta vedenja se pa seveda prenašajo iz generacije v generacijo in sestavijo glavnino podzavesti, ki jo ima nekdo in potem ta podzavesten način razmišljanja ali pa vedenja seveda konstantno vpliva na to, kak ti razmišljaš, kake misli ti grejo po glavi, kot ten stric iz ozadja ti to skozi neki šepeta, pa te usmerja, da boš naredil stvar na določen način, čeprav sam ne veš točno zakaj, ali pa, da si kljub temu, da poslušaš te, recimo, intuicijo, ne, da je rezultat, ki ga dosežeš po nekem času, ko slediš temu, sploh ni tak, ki bi si ga želel. Mislim, imaš primer otroka, ki si mu nudil veliko več, kot so nudili tep, ko si bil otrok, ampak ta otrok ne kaže ljubezni, te ne spoštuje, ali te pa pretirano spoštuje, sprav nima dobrega občutka zase, koliko je on dejansko pomemben, ampak svoj pomen določa bolj iz tega, kako okolica na njega reagira ali pa ne reagira. In tukaj dobimo ta, se mi zdi, negativen vpliv tehnološkega razvoja na povezanost človeka, ampak se mi zdi, da je ta tehnološki razvoj v bistvu, ker ni bil slučajen, je omogočil, da se ljudje bolj ločijo od teh, recimo jim, strahov, dvomov, bolečin, travm, ki so jih preživeli oni in njihovi starši, pa od staršev starši, zaradi tega, ker je čisto logično, bolj ko si ločen znotraj sebe, spravo Majku definira, da je telo ločeno od zavesti skozi senzorno-motorno amnezijo, senzorno-motorno otujitev, ki se oblikuje najprej v zavesti, pa se pa prestavi v podzavest in potem podzavest avtomatizirano določena čustva, določene občutke, ki nastajajo v telesu, jih ene spušča ali pa jih celo ojača, druge pa blokira ali pa popači in potem dobiš
popačeno zavedanje, kdo si in kje si in kakšni so te okrog tebe. In seveda s tako popočitvijo notranje komunikacije v telesu je izjemno težko preživeti v naravnem okolju. Ker če ti ne boš dobro začutil, kje si v džungli recimo ali pa v nekem okolju, kjer so plenilci, pa ne nujno živali, lahko so to drugi ljudje, ki so do tebe pač recimo sovražno nastrojeni, boš ti zelo težko preživel dlje časa, če si ločen znotraj svojega telesa. Če pa imaš ti dovolj razvito tehnologijo, ki ti omogoča, da imaš avto, da imaš hišo, da imaš stvari, potem pa imaš ti lahko večjo notranjo ločenost, pa te to ne ubije na hiter. Sveda pa pride pa do tega, da kratkoročno taka ločenost dejansko celo koristi, ker si v tehnološko razvitem svetu boljši, ker si lahko hitrejši, več lahko delaš, dlje lahko delaš, bolj znaš čustva potlačati. Sploh, če analizirate, kak je bil svet v 80-ih pa 90-ih letih, ko se je računalnik začel izboljšovati, pa je bil vedno bolj hitrejši, so ljudje v bistvu poskušali posnemati vedenje, se pravi, da je njihovo vedenje bilo tako, kot da so računalnik. Manj, ko imajo čustev, bolj so uspešni. Recimo en tak tipičen film, ki je zaznamoval ta konc 80, začet 90, je bil ta Wall Street, Gordon Gekko, Michael Douglas, ki ga je igral, ki je v bistvu bil komorski pes. On je sem gledal dobiček, zaslužek, čustva so bila popolnoma izrinjena in v bistvu takrat je spet prišel do močnega tehnološkega napredka, ko smo šli v digitalizacijo, ki je pa zdaj v bistvu ljudi do konca, mislim, se ni do konca, ampak jih je še dodatno odtujila od sebe in fokus predstavlja na okolje, na ekran od računalnika, na ekran od telefona, na televizor in si v bistvu na ta način lahko še bolj se zamotil ali pa s pozornostjo šel stran od tega, kaj dejansko čutiš v sebi in na ta način ustvaril še večjo razliko med tem, kaj je zavestno pa kaj podzavestno funkcioniraš in je ta razlika v ravni tvojih podzavestnih reakcij, pravi, kot jim rečemo, podzavestna raven čustvene zrelosti ali pa čustvena zrelost podzavesti je lahko ali pa pri večini ljudi je bistveno nižja, kot je pa čustvena zrelost na zavestnem nivoju, kar pomeni, da zavestno lahko funkcionirajo na višjem, na višji funkciji, podzavest pa tega ne sledi in pol v bistvu postaneš vedno bolj odvisen od zavesti, pa vedno bolj preziraš ali pa ne prenašaš telesa, ker ga dojemaš kot šibek člen, tist, ki te ustav, da ne moreš iti še hitrej, pa še boljš, pa še dlje, ki bi lahko uspel tako kot un. Recimo, to spod pri vrhunskem športu je izjemno opazno, kjer v bistvu je najboljši tist, ki se najmanj čuti, ki lahko najdlje stiska, najdlje gre, je, ga čustva najmanj ovirajo pri hladnokrvnem razmišljanju, kako bi dosegel največ v najkrajšem času. Seveda pa posledično cena, ki pa zato plačaš, so pa kronične bolezni, kronične poškodbe, kronična stanja, tako fizična kot psihična. Se pravi, senzorno-motorna amnezija nam onemogoča, da v bistvu čutimo svoje telo. V bistvu jo imamo zato, da ne čutimo svoje telo, ker če bi ga čutili, bi s tem bili problematični za okolico. In verjetno bi tudi marsikakšna travma ja, ki se skriva v telesu. Tako, ker zdaj, če imaš ti v telesu travmo, imaš dve variante. Ali jo boš uredil, ali pa ne boš. Ne? Zdaj pa, če je travma, ki boli, pa čutiš to bolečino, sprav, jo boš prej slej mogel urejati, ker ampak če jo greš pa urejati, s tem pa lahko prideš v konflikt s predniki, starši,
ker so ti oni hote ali pa ne hote to staro travmo dejansko naredili, zaradi tega, ker so, ker niso uredili svojih travm, ki so jih oni doživeli v svojem življenju, so ti jo pač prenesli na, na tebe. Tako ko, če imaš recimo, ali pa dolg, ki ga je recimo naredila Jugoslavija, se je potem ob osamosvojitvi razdelil na 6 republik, vsaka je dobila svoj delež in smo pač ta dolg podedvali, čeprav bi bilo odgovorno, da bi država preden bi umrla, ne, ta dolg uredila in dala otrokom, prav republikam, ki so nastale, potem dala urejeno stanje. Ne. Seveda, hkrati bi s tem, če bi država dolg uredila, pokazala kot starš, recimo, svojim naslednikom, republikam, kako se da ali pa kako se more funkcionirati, da ne ustvarjaš dolga. Ker je dolg, pač ni nič, zdaj je odvisno sicer, za kaj ga narediš, ampak point je, da če dolg narediš, da ga potem tudi povrneš, ne pa da ga prestaviš na svoje, na svoje naslednike, ker v bistvu oni niso imeli možnosti, da bi jih mi vprašali ti, a je v redu, če se mi zadolžimo, pa boš ti potem to vračal namest nas. Ne? Jasno, da mi tega otroke ne, ne vprašamo in pač otrok pač nima, ok, kva ne zdaj, ne? Pač oni so šli v penzijo ali pa so pomrli, mi smo pa zdaj dobili ta, ta dolg, ki ga moramo urejati in seveda, ker se to prenaša iz ene generacije v drugo, dobimo še zraven obresti, zato ima pa recimo vsaka generacija več težav in ta odnos, da, da znamo porihtati stvari, pa da to ne prenesemo na naslednjo generacijo, je tist, ki tudi v bistvu ajko hoče naučiti ljudi, da, da razumejo, da čustveno zrelost, ki jo imajo, ni nujno dovolj visoka, sploh na podzavestni ravni je, je običajno preniska in potem, ko smo preveč utrujeni, ko smo pod prevelikim stresom, da nas zavest reče, jaz več ne morem tega handlati, ni, ni energije, se začnemo pa podzavestno vest iz pod vplivom podzavesti, ker je pa potem nezrelo, neprimerno in spet travmo, ki smo jo mi dobili v otroštvu, jo spet prestavimo na, na okolico, pa na otroke ali na partnerja ali pa na druge ljudi in se potem to se skupaj vedno bolj krepi in pa spet jasno vedno bolj bežimo v, v tehnologijo, ki nam pa omogoča neko nek odmik in s tem v bistvu senzorno-motorno amnezijo in senzorno-motorno odtojenost še bolj krepimo. Problem pa nastane, da ne moreš ustvariti senzorno-motorno amnezijo pa senzorno-motorno odtojenost, če ne spremeniš mišičen tonus in ga dvigneš na višji nivo, ga pojačaš, postaneš potem bolj napet, postaneš bolj trd, postaneš zaradi tega manj spontan, in manj, ko si spontan, manj si avtentičen in pa v bistvu ne moreš začutiti, kje si pa kakšen si in tudi pa vedno težje ugotoviš, kakšen je dejanski razlog, da nisi zadovoljen s tem, kakšen si. Kako ste zdaj gledali, ne vem, da je včeraj ali da je bilo, je zdaj Bill Gates pojamral, koliko je bogi, ne, ker je sam v vili z 18 kopalnicam, otrok ni žena bivša me pa še psa odpeljala. Ne? In potem, ko se vprašaš, čak, lej, človek je tok brav, tok ve, ima tok vpliva, ima tok denarja, ima tok ugleda, ima tok vsega, zakaj si ni mogel življenje urediti na način, da bi bil z leti vedno bolj moder in vedno bolj znal bolj živeti z drugimi ljudmi, on je šel pa v bistvu v v isto smer, kaj če, če gledaš pa recimo, kako opisuje svoje otroštvo, ne, pa vidiš, da je bil v otroštvu zelo velik sam, ker je bil čuden, se ni, ni razumel z drugimi, pa vidiš, da zdaj v bistvu gre nazaj v tisto, kak je bil kot najstnik in pa lahko sklepaš, da se ni nič naučil iz tega, kar je doživel. Ne, in pa je to seveda hudo zagledati, ampak takih primerov je ogromno. Ne?
Ja, prej si že omenil, se pravi, tudi povojne travme, a ne, meni se zdi, da glih ta moja generacija, da ima zelo, zelo nosi te travme, da šele zdaj nekako prihajajo na površje, ampak jih nekako še ne povezujemo dovolj. Recimo tudi moja babica je preživela otroštvo v koncentracijskem taborišču v Nemčiji, vemo, kako je bilo tam in tudi recimo jaz imam zelo ta občutek ogroženosti konstanten, pa ta tenzije čutim v telesu, kot da je telo skozi pripravljeno na neko nevarnost, čeprav v realnosti pač živim v relativno varnem okolju. A so velikrat te, se pravi kronične bolečine, lahko tudi povezane dejansko s povojnimi travmami naših babic, ki so bile v Ja, in dedkov. taboriščih. Jaz mislim, da so primarno vezane na to, v glavnem. Ne? Ampak, tako kot si rekla, ogroženost po okolju. Pa se vprašaj, ker vem, da si drugač iz Rake, blizu Brežic, zdaj živiš po Bovcu. Kjer okolje je bolj ogrožajoče, kje je večja verjetnost, da narobe stopiš, pa se zelo poškoduješ ali pa celo umreš, če se sprehajaš okrog Bovca ali okrog Rake. Ne? Tukaj vidiš ta vpliv podzavesti, ki te pelje. Zbrav, tako rekel, tvoja babica je dovolj dolgo živela v taborišču, da je bila dejansko zlo ogrožena dlje časa in je mogla razviti zavestne vzorce vedenja, ki so zmanjšali verjetnost, da bo umrla v taborišču. In potem, ker so se te vzorci pokazali za učinkovite, za preživetje, jih je seveda iz zavestnega dela možganov postopoma prestavila v podzavest in jih je avtomatizirala. Ko je bilo taborišča konec, ni glih prišla v Indijo, Koromandijo, ampak je mogla se ta ogroženost nadaljevala tudi v Sloveniji. Pa ne samo en mesec, ampak kar tam, po moje, do 1960 ali pa še malo čez. To pomeni, da imamo tukaj obdobje dolgo 20 let, kjer so bili v bistvu upravičeno in objektivno ogroženi ljudje. Torej so te sisteme, ki so jih začeli razvijati, vedenja, vzorce, pogojne odzive, ki so jih začeli zavestno razvijati v koncentracijskem taborišču, ker to je bilo za njih nekaj novega. So, oni niso imeli, te ljudje, ki so bili v taborišču, oni niso imeli že v podzavesti vzorce, kako živeti v taborišču, ker njihovi predniki ali pa oni niso bili že pred tem v taborišču. In pol seveda je ona v svojo podzavest ustavila te vzorce, ki so jih pomagali preživeti v objektivni in realni ogroženosti. Potem pa seveda tudi, ko se ta ogroženost skozi trdo delo pa odrekanje so ga počasi pol zmanjšali, pa so začeli živeti v manj ogrožajočem okolju, podzavest ne moreš ti, ker se ne spremeni sama od sebe. Oziroma, spremeni se samo od sebe, ampak rab zelo dolg časa. Ampak je veliko večja verjetnost, da boš ti na osnovi teh podzavestnih vzorcev, ki si jih ali sam razvil ali pa pridobil od svojih prednikov ali pa iz okolja, se vedel tudi, ko nisi več ogrožen, kot da si ogrožen. In potem boš skozi vpliv podzavesti na tvojo zavest šel v tako vedenje, da bo sam sebi povečeval ogroženost, čeprav ti tega ni treba, ker ti na podzavestnem nivoju manjka tega občutka biti ogrožen in se pa preseliš v tako okolje, kjer sam, recimo razlika je, če si v Bovcu, da ti lahko zbiraš, ali hočeš biti ogrožena ali pa vznemirjena, ker greš v nekam, ker po zajli hodeš gor ali pa hodeš po neki ozki poti dolje, pa 50 metrov globok prepad, ker recimo v Raki tega nimaš. Ne? Ali pa imaš en kup, ali pa greš v Sočo na rafting, ali pa canyoning, ali pa na bungee jumping, ali pa kaj je ta, zipline, Zipline. ali pa se z gorskim kolesom šibaš po. Ne, ampak tukaj ti se odločiš, da se boš ogrožal, kar je itak, tudi more biti del življenja, ker tveganje, samo vprašanje je spet koliko. Ali greš pretirano,
ogroženost in se poprašaš, okay, zakaj ta človek je odvisen od tega, da je dovolj pogosto ogrožen, ali pa zakaj se preseli v tak kraj, kjer je, ker če bi recimo vprašala ljudi, ki so tam že zelo dolg ali pa živijo več generacij, biti, koliko je bilo živeti tam včasih, ne, bi rekli, da je bilo zelo nevarno, ker si lahko min grede, mislim, ok, se to danes, če si zlomeš nogo, ni prijetno, sam ni pa toliko nevarno, ko pa je to bilo 100 let ali pa 500 let nazaj, kaj danes še zmeraj greš pa na urgenco, te zrihtajo z antibiotiki, če je treba preprečijo, da prije do okužbe, do sepse in podobnih stvari, recimo pred 200 leti tega ni bilo in ena močna praska ali pa rana, ki si jo naredil, ki si zdrsnil po nekem pobočju, je bilo lahko dosti, da si zbolil, da si umrl zaradi gangrene. Ne? In potem tukaj vidiš, da se zgodovina prenaša na naslednjo generacijo, ampak na način, ki je spremenjen zaradi tega, ker ta generacija živi drugače. In tudi mi, če gledamo, koliko je zdaj med vsako generacijo velika razlika v načinu življenja proti prej, koliko so naši predniki živeli, potem lahko vidimo, da danes še zmeraj izpod zavesti imamo iste te vzorce, sem da jih danes na drugačen način, ali pa nekdo voz avto na ogrožajoč način, on tem reče, da je to za njega fino, ali pa da je to za njega vznemirljivo, ampak pa vprašal, ki pa čak, zakaj po cesti voziš, kot je dirkališče? Ja, tak sem. In pa se vprašaš, ok, od kje prihaja v njegovo glavo, v njegovo zavest potreba, da se vede neracionalno in da nepotrebno tvega, zaradi tega, da dobi na koncu, v bistvu nič ne dobi, ampak lahko celo zgubi življenje na podoben način, ki je mogoče njegov dedek zgubil pa življenje, ker je tvegal v boju proti nasprotniku. Daj. In potem doska tudi, ko grem pri individualnem delu, ali tudi na programih malo bolj globok, se hiter najdejo te povezave, ki pa spet vidiš, da ni nad slučajno. Samo vprašanje je, če se upaš pogledati, ker problem je ta, tako kot sem prej rekel, ne, rešitev za težave najdeš tam, kjer ti je najbolj groza iti. Ne, in to so ponovati te travme, sploh vojna, kot se imamo zdaj v Ukrajini tak primer, ki bo spet pustila na ljudeh ogromen travm, ki jih bojo pa naslednje generacije ali rešvale, kar je malo verjetno, ali jih bojo pa sem še povečvale in pa to vidiš v alkoholizmu, v nasilju, v družini, v odnosu do otrok, kjer se otroka drugače tretira. In kup stvari se pa ta vpliv vojne, tako kot si rekla, seveda ima izjemno velik, je izjemno velik in negativno vpliva na kronične težave, ki jih imajo ljudje. Ja, ko si omenil to, kako ponavljamo, potem stvari od prednikov, še ena zanimiva stvar mi je bila tudi to, da delamo doma. Pa v bistvu sem potem gotovila, da so vse moje prednice bile doma, da ni sicer so delale, ampak so delale doma, jaz sem si mislila, no, jaz sem pa pač prva, ki imam službo in pa sem dojela, ja, pa se sem jaz tudi resni, mislim, sem si, ne, a nam se pravi podzavest nekak zrihta poklic tudi, pa ja, v veliki meri vpliva, čeprav se ti seveda lahko zavestno upreš tem, kar ti podzavest servira, in imaš lahko drugačno življenje od tega, kar si v podzavesti dubil od svojih prednikov, spravo oče je lahko, ne vem, gradbinc, dela je bil zidar, ti si pa arhitekt, kar je v bistvu, lahko rečeš, evolucija poklica, sem recimo je pa, lahko ješ pa v čist drugo smer, da bi recimo tvoj oče gradbinc, ti pa zdaj tradaš s kriptovalutam, ne, in to je oče gleda, od kje ti denar, ne, koliko, sprav, brez dela ni jela, oziroma, pač, vid, da ti do denarja prihajaš na čist drugačen način kot tvoj oče ali pa njegov oče, ne, in pa se pa opaz, da imajo te ljudje, ki, recimo, bistveno spremenijo svoje življenje v eni generaciji, kar je danes vsekakor popolnoma možno, oziroma, ni možno, ampak je celo
pričakovano, zahtevano, da ti živiš čist drugače, oziroma tudi hočeš živeti čist drugače zaradi tega, ker ne maraš svoje preteklosti. In bolj taki ljudje, ki na hiter spremenijo svoje življenje ali pa ki spremenijo svoje življenje zelo močno v zelo kratkem času, imajo pol vsako leto več kroničnih težav, čeprav za njih nimajo nobenega pametnega razloga v sedanjosti, ampak jih ta razkorak med tem, kake vzorce imajo podzavesti, pa kake vzorce so razvili v zavesti, gli zaradi pomankanja časa, ker niso podzavest dvigvali na višji nivo razvitosti po čustvene zrelosti, enostavno zelo pogosto zbolijo zaradi izgorelosti, kronične utrujenosti, imajo težave z nespečnostjo in podobnimi stvarmi. In potem dejansko vidiš, da, da jim je zelo utrudljivo živeti na ta način, ker v bistvu jim podzavest ne olajšuje življenja na tak način, ker je ker ni dovolj razvita ali pa dovolj kompleksna, da bi lahko tep pomagala živeti drugače, kot je živel tvoj oče ali pa tvoja mama. In pa jih telo z vedno več kroničnimi težavami sili, da se začnejo vračati nazaj v, v prejšnje ali pa na tist nivo, ki ga imajo v podzavesti. Ali pa, to recimo delam zelo veliko z recimo, menedžeri, pa, ali pa ljudmi, ki so, ki so zelo hiter uspeli, da se učijo, kako zavestno spremeniti določene podzavestne vzorce, ki jih blokirajo, zato da jim podzavest več ne otežuje tega življenja, ampak da jim ga olajšuje. Ker tudi dejansko, če gledamo tehnično, je funkcija podzavesti ta, da nam omogoča lažje življenje ali pa bolj lažje preživetje s tem, da določene vedenja, določene odzive avtomatizira in jih naredi veliko hitrej in z veliko manj porabe energije, kot če to naredimo zavestno. Sem pa ali pa problem, če ni na primerni ravni, nas pa v bistvu ustavlja. Zdaj sem se udeležila enega vašega programa 30-dnevnega, ne za kronične bolečine, ampak za odpravo kroničnih bolečin, tako je. In kaj mi je bilo najbolj zanimivo, se pravi, mi smo se 30 dni smo se dobivali preko Zooma za eno uro, delali vaje, ki zgledajo na videz zelo preproste in takrat na začetku ti ni čisto jasen, kako ti bo zdaj premikanje rame pomagalo pri tem, da boš ti neke konkretne težave odpravil. Ampak najbolj zanimivo mi je bilo to, da v bistvu pol po teh 30 dneh, kako sem začela vedno bolj čutiti zakrčenosti v sebi, pa neke tenzije v mišicah, ki jih prej sploh se nisem zavedala. Zdaj res čutim, kadar nisem sproščena. Še bolj zanimivo je bilo pa, da recimo sem bolj začela zaznavati kakšna čustva, pa točno kje v telesu jih čutim. Recimo, sem začutila, kak mi jeza ali pa mogoče bolj bes, prihaja dejansko iz trebušne votline. Prej bilo to vse tako malo nedefinirano, pa megleno, pa si rekel, ja, neka jeza mi buta, neki sem tečna, neki sem nemirna. Zdaj sem malo bolj konkretno začutila, ja, to se pravi, kakšno čustvo, pa tudi kje v telesu, pa me zanima, koliko je to pomembno, da ljudje, se pravi, jasno zaznamo, kaj čutimo, kje čutimo, če želimo neke težave rešiti? Najbolj pomembno. Ker drugače v bistvu se vedemo, kot da tavamo v megli. Sploh zato, ker nam je težko iti tam, kjer najbolj boli. Ne, ampak iščemo varianto, kako bi se rešili kroničnih težav, brez da bi se soočili s tem, kje imamo največ težav ali pa kje so težave najbolj globoke. In seveda, da znamo bolj jasno definirati, kaj čutimo, tako z vidika občutkov, kot z vidika čustev, je osnova, če hočemo, čustva uporabiti za spremembo tega, kako smo. Zdaj, spremembo tega, kako smo, je pa spet odvisno od tega, kako da sploh čutimo, kako smo. Spravo, ker če ti točno ne možeš definirati ali pa dovolj natančno ne možeš definirati, kako se počutiš, je izjemno težko definirati, kaj ti koristi,
kje, kaj, kaj ti pomaga, kje si zadovoljen, kje čutiš ugodje ali pa užitek in kaj ti škodi, kaj te moti, ovira, ogroža, omejuje in kje čutiš bolečino, nelagodje, neprijetnost in potem je, ker ne znaš točno definirati ali pa greš pretirano, poveličuješ tisto, kjer je dobro, da prikriješ tisto, kjer ni dobro, seveda pa prideš v preveč enostranski, kako sem že prej za meditacijo rekel, enostranski odnos do življenja, ker v bistvu zato, da se ti ni treba ukvarjati z neprijetnimi stvarmi, pretiravaš v razvoju, poveličevanju prijetnih stvari, ne? In potem seveda težko ali pa ne moreš najdeti, najdeš lahko začasno izboljšanje, ki si ga ustvariš pač kot, lahko tudi kot iluzijo, pa čutiš, aha, zdaj pa boljš, sem pa se pa problem vrne. Ne? Torej, natančno zaznavanje ali pa čim bolj natančno zaznavanje, kako sem, kako se počutam, kako odreagiram telesno na določeno stvar, je nujno, če hočemo urediti kronične težave. Oziroma, pri AIK-u je tako, če ima oseba kronične težave, je samo, za nas samo umevno, da ta oseba ne zna točno določeno definirati, kaj čuti in kako se počuti, čeprav on misli, da to zna. Ker če bi dejansko znal na dovolj visoki ravni to določiti, potem ne bi imel kroničnih težav. In to je ta osnova. Zato so, to je tudi glavni namen vaj, da pri vaji se učiš, kako bolj jasno začutiti sebe, brez, da bi imel zaradi tega negativne posledice. Ker zdaj, ko si ti v vsakdanjem življenju, imaš določen krog ljudi, v katerem funkcioniraš, oni so te navajeni, da si takšen, kakšen si. Pač, ti pa v bistvu pol začutiš, da te nekaj mot, kar te prej recimo ni. In pa se ti odzoveš drugače na nek odnos kot prej, boš s tem prišel lahko v konflikt z okoljem. Ker bo, oni so te navajeni, da si tak, zdaj pa kar na lepem nisi več tak. In pa seveda okolje na tebe pritisne nazaj in zdaj, kdo je močnejši, običajno je okolje. In takrat pa v bistvu ti postaneš problem za okolje, ki te poskuša vrniti nazaj v prvobitno stanje. Ko ti delaš vajo, si jo sam in med vajo v bistvu opazuješ, analiziraš, kaj počneš, kaj misliš, da počneš, kaj ne bi počel, pa kaj dejansko narediš. In se seveda konstantno vračaš nazaj, da iščeš močnejši povratni odziv iz telesa. Kaj delam? Kaj ne bi naredil? To pa to. Kaj počnem? Naredil sem to. Kaj čutim? To čutim, to ne čutim. Zaznavam določene mišične skupine, prav čutim, da sem napel določene mišice, da sem naredil določen gib, ali pa ne čutim, ali pa na levi nogi čutim, da sem to, da sem napel te pa te mišice, na desni, ko naredim pa identičen gib, na desni strani pa tega ne čutim. In pa, ker skozi metodo si učen, ti je razloženo, zakaj je to pomembno, ti potem ni več vseeno, ker prej bi pa to pač, ok, ne čutim, kva bi zdaj, ne? Ali pa bi nekaj druga bolj čutil, da bi s tem prikril, da ne čutiš desne noge, bi pretirano močno čutil recimo desno ramo in bi začutil v desni rami bolečino in pa bi zamišljal, ok, očitno nimam dovolj močnih mišic ali pa nekaj drugega, da tam gor čutim bolečino in bi se pol fokusiral na desno ramo, čeprav imaš recimo lahko dejanski problem z desno nogo. In pol bolj ko znaš skozi vaje se soočati s tem, kaj dejansko v tvojem telesu je, ne pa tisto, kar misliš, da je, ali pa si želiš, da bi bilo, potem lažje, lažje začneš sebe čutiti, pa se sprejeti taga, ko si, in potem, bolj ko to znaš med vajam narediti, bolj boš tudi lahko izven vaj, tako ko si rekla, opazila, ali pa boš opazil, da si takšen ali pa drugačen, in pa boš tudi vedno bolj opazil, zakaj tako vedenje ali pa tako počutje, v katerem sem, je smiselno ali pa logično glede na to, kje sem,
ali pa ni. In pa začneš zavest uporabljati za to, da definiraš te recimo primerne ali pa neprimerne telesne odzive in potem primerne ohraniš, neprimerne pa začneš postopoma spreminjati. In ko jih dovolj dolgo zavestno spreminjaš, se morajo prenesti v podzavest in nadomestiti stare ali pa prejšnji vzorec, katerega si spoznal, da ni dober, da ni optimalen in da bi lahko imel boljšega. Ko pač zamenjaš računalnik, ko vidiš, da ta star računalnik ni več dovolj dober, ali pa da narediš update operacijskega sistema, ker proizvajalec reče, ne vem, zdaj smo naredili nekaj boljšega, dajte gor naložiti, pa bo računalnik delal boljši. Na podoben način deluje. Povej, ima velik ljudi v sebi potlačen morilski bes? In še bolj pomembno vprašanje, kaj z besom narediti? Ker jaz sama iz svojih izkušenj lahko povem, da mi recimo to, da nekaj dam ven ali pa da si dovolim čutiti jezo, da si, ne vem, zavestno bom v tisti sili jeze razbila šalco, vrgla polštr v steno, da mi to recimo ne prinese resnične sprostitve, mogoče za tisti trenutek, ampak jeza še vedno ostaja nekje v telesu in čaka na naslednjo aktivacijo. Se pravi, kako izražati učinkovito takšna čustva, kot je recimo bes, da bo to čustvo nek svoj namen uresničilo? Je zdaj tako. Velika večina ljudi, s katerimi jaz delam, ima v sebi morilski bes, ker je spet logično, ampak to ne pomeni, da ima tudi enak velik odstotek ljudi, vseh ljudi, v sebi to, ker pač jaz pridem v stik z ljudmi, ki imajo, oziroma z mano, jaz delam z ljudmi, ki imajo močna, kronična stanja, kar pomeni močne bolečine, težke kronične bolezni, močne čustvena neravnovesja. Torej, seveda je pri njih jakost potlačenih občutkov pa čustev zelo visoka, ker močnejša, ko imaš občutke, čustva pa spomine, ki jih hočeš potlač, bolj moraš biti zakrčen, bolj ko si zakrčen, bolj si bolan. Torej, je logično. Tako da, pri ljudeh, s katerimi delam, v bistvu imaš več ali manj dva stanja. Eno je smrtni strah, drugo je pa morilski bes. A malo sam razložiš ta morilski bes, kaj si lahko predstavljamo? Da si toliko besen, da bi uničil tisto, kar te spravlja v nemoč. Zdaj pri AIQ-ju ločimo med jezo pa med besom. Jeza je namenjena tem, da tisto, kar te moti, ovira, ogroža ali omejuje, urediš ali pa urejaš, da te manj moti, manj ogroža, manj omejuje. Bes je pa že upgrade od jeze, ker dokar imaš vpliv, moč in pomen, da se okolje na tvojo jezo odziva na željen način, s tvoje strani željen način, potem nisi besen. Besen postaneš takrat, kadar čutiš, da si nemočen, da z jezo nisi, da ne moreš z jezo vplivati na tisto, kar te jezi, ampak da tisto, kar te jezi, ostaje enako ali pa da si še slabša, potem začneš čutiti strah, da nisi dovolj, da nisi dovolj pomemben, da nisi dovolj močen, da nisi dovolj čustveno zrel, da bi lahko z jezo uredil, da enostavno nimaš toliko celosten vpliv na tisto, kar te jezi, da bi to spremenil, pol dodaš strah, strah doda pa še več energije in potem se razvije bes, katerega funkcija pa je, da tisto, kar te dela nemočnega, odrežeš stran, da greš, da uničiš tisto, kar te dela nemočnega, ali pa da greš stran od tega, kar te dela nemočnega in s tem nazaj dobiš moč. In takrat si pol besen, če si pa zelo besen, potem pa lahko pride že v morilski bes in morilski bes nastane običajno takrat, kadar si imaš tok močna čustva, da bi uničil tisto, kar te spravlja v tako močno nemoč. In ta, seveda, tako čustvo je pa zelo nevarno, upravičeno, ker tudi v bistvu ima namen, da uničiš nekaj, to je tisto, recimo, te telefon tok spravlja v nemoč, pa zraven imaš običajno pa še kaj druga v tistem dnevu ali pa prejšnji dnevi, da si ti tok nabral, rečejo. Da pol
ta telefon dejansko ga razbiješ. Pa par let nazaj sem videl na YouTubeu enega, po moje tam mogo biti z revirjev gor, saj govoril je tako, ko je, ko mu ni lak srca, ta motorna kosilnica užgala in je pol čist znoro in je pol v bistvu to kosilnico totalno zdemoliral jo je, razsujo je, toliko je z njo po tleh, da je čist uničil. In ko si ga gledal, si dejansko videl, kako je izražil morilski bes. Čeprav, če bi se z njim pogovarjal, bi odkril, da dejansko ga ni v bes spravila kosilnica, ampak da je bila sam pika na i, ampak da je bil besen na nekoga druga. In je pol to energijo dal ven na tak način, zaradi česar ni šel v zapor, ker je kosilnico razbil. Če bi pa recimo na tak način razbil osebo, bi pa šel v zapor, čeprav se zapor ni največja kazn, ampak bi pa čutil krivdo, ko bi se zavedel, kaj je naredil, da je nekoga ubil, bi pa, ker morilski bes je čustvo, ki če ga izraziš na kakršen koli način, ma ne pusti posledice, ki jih ne moreš več odpraviti. Naj si bolj telefon vržeš v zid ali krožnik vržeš v zid, bo se krožnik razbil in to je to. In zdaj tudi, če bi krožnik zlepila nazaj, ne bi bil več enak krožnik, kot preden si v njega uložila energijo besa, s katero si ga zabrisala v zid in se je zaradi tega krožnik spremenil svojo strukturo. Spravo se je razbil. In isto je, če ti ta čustvo usmeraš v nekaj ali nekoga, vajen odnos več ne bo nikoli tak, kot je bil prej. Spravo, ampak spet tukaj je ta čustvena reakcija na nemoč, ki je po, če gledamo telesno strukturo, takšna, da ti telo zagotovi dovolj energije, da lahko odnos, v katerem si nemočen, prekineš, ker če si v odnosu dlje časa nemočen, je to za tebe smrtno nevarno. In v določenih primerih prije potem do tega morilskega besa. In običajno, ko se pogovarjam z ljudmi, pri katerem se odkrije tako stanje, v bistvu vidiš, da so bili še posebej v otroštvu zelo nemočni, zelo dolg časa. In enostavno so imeli tako močno energijo, ali pa so imeli starše, ki so imeli vse potlačen morilski bes, ki je pol otrok izražal ven, zdaj delam z enim Američanom, kjer je oče bil, oče se v bistvu napil, bil je velik je pil že od najstniških let in pol, mislim, da pri 22 ali 23 letih je v pijanem stanju naredil prometno nesrečo, pri kateri je zgubil, je postal paraplegik. Zbrav, ni imel več nadzora nad nogam in je bil in je za glavo v invalidskem vozičku in je pač živel takrat naprej v invalidskem vozičku in je imel vse ogromno, ogromno morilskega besa, ki ga pa dajo ga ven z utežmi, pa z alkoholom se je pomirjal, pa z gledanjem nasilnih filmov in podobno. Njegov sin je pa v bistvu razvil izjemno agresivno vedenje in je bil problematičen otrok. Ampak, ko se je on tepil v šoli, zaradi tega ni šel v zapor. Če bi se njegov oče tepil, bi pa šel v zapor, ker je pač odrasla oseba, ki ima drugačno kazensko odgovornost kot otrok. Ne? To vidim pri zelo velik situacijah, da pač otrok izrazi tisto, kar ima starš potlačeno, ker na ta način ta napetost v staršu se zmanjša. Otrok v bistvu pa deluje kot neke vrste hladilni stolp za starša, ali pa otrok pove tisto, kar starši mislijo noter, se pravi tisto, kot cesar je gol, kar pa seveda otroka pol postavlja v situacijo, da je on odvetnik, mediator ali pa PR-ovc starša, ker je pa običajno prezgodaj, otrok nima primerne razvite niti telesne strukture, niti
čustvene zrelosti nima take, da bi se s takimi stvarmi ukvarjal in potem prije do prezgodne, do premočnega vpliva staršev na vedenje otroka, ki se v bistvu vede neprimerno svojim letom in zaradi tega seveda razvije pol senzorno-motorno amnezijo ali pa senzorno-motorno odtujitev, ker more spremeniti svojo telesno strukturo ali pa že to, če gledate, če more otrok svojim vedenjem sproščati ali pa umirjati starša, je pritisk, ki ga otrok čuti, ker ima to nalogo, takšen, da mora zaradi višjega pritiska na njega on biti bolj napet, med bolj napete mišice, kot pa če tega te zadolžitve otrok ne bi imel. In zdaj, če ima to zadolžitev dolg časa, ker je pa običajno vedno zaradi tega, ker ta starš, ki ga otrok umirja, se niti ne zaveda, da je tok uznemirjen, plus tega mu otrok olajšuje, da lahko ostane starš enak, ker ga otrok razbremenjuje in potem starš ne more niti pogruntati, kaj dela narobe, da bi se pravočasno spremenil in s tem otrok razbremenil, prije potem, da more otrok biti kronično bolj napet, da prenese, da lahko svojo vlogo izpolni in s tem ohrani ljubeč odnos do starša, ker če ne bo ga starš rekel, lej, jaz sem preveč napet, ti mi ne pomagaš, kaka korist je od tebe, ne? In potem taki otroc v podzavesti razvijajo močne vzorce, kronične, povišeno kronične mišične napetosti in pa so tudi kot odrasli, ki so že kao samostojni, se ne zna sprostiti in niti ne ve, kaj pomeni biti sproščen in potem utrujenost, omamljenost, ki mu nudi olajšanje, zamenjuje za sproščenost, ker pa ni isto. Ali lahko recimo jezo, tako zelo radi rečemo, ko si jezen, da ne vem, bom šel meditirati, pa bom razgradil jezo, ali pa bom šel laufati, da se sprostim to jezo. Mm-hmm. Ali lahko dejansko na ta način sprostiš jezo? Ali jo moraš... Ja, seveda. Sprostiš jo, sam. Sam. Energijo, ki bi jo mogel usmeriti v dvig čustvene zrelosti, da bi naslednjič bil bolj učinkovit v urejanju tistega, kar te jezi, porabiš za nekaj druga. Tako kot če bi varčeval za stanovanje, pa bi si kupil pa avto. Ni isto. Sicer je fajn, ko imaš avto, ampak nimaš pa stanovanja. Tukaj, to je tist, ki sem prej razlagal o uporabi ali zlorabi. Seveda, če greš pa ti meditirati ali pa teči za to, da se umiriš in da pa skozi više umirjenost lažje ugotoviš, kaj te je tako vznemirilo, in potem to, kar si ugotovil v praksi, uporabiš za drugačen odnos, da me recimo naslednjič ta oseba ali pa služba ali pa avto ali pa kdorkoli že ne bo na enak način vznemirilo, oziroma bom jaz znal drugače se odzvati, bolj izkušeno, bolj modro, bolj učinkovito, bolj primerno, potem je pa uporaba teka ali pa meditacije seveda koristna. Sam je pa težava, ker je ta meja med uporabo pa zlorabo zelo, zelo težka in zdaj, če se ne čuteš dober, ker se pa danes večina ljudi zaradi vsega tega, kar so se že pogovarjala, ne čut dober, je zelo težko vedeti, kdaj nekaj uporabljaš ali pa kdaj nekaj zlorabljaš, oziroma iz prakse vidim tako pri sebi, kot pri ljudeh, da velikrat nekaj zlorabljam ali pa zlorabljamo, prepričan smo pa, da uporabljamo. Ampak pa po rezultatih, čez dan, tri, en teden, en mesec ali pa eno leto, pa vidiš, da rezultat kaže na to, da si to zlorabil, ne pa uporabil. In to je pa težko sprejeti in potem rajš greš v še močnejšo senzorno-motorno amnezijo ali pa utojitev, zato da ne vidiš tisto, kar je očitno. In to je spet pridemo na tist, da če hočeš rešiti problem, moraš iti tam, kamor ti je najtežji iti. Zdaj, energije ne moramo izničiti, ne? Lahko jo samo transformiramo. Je pa tudi prijezi tako, ne moraš jo v bistvu izničiti, lahko jo samo transformiraš. Ali? Ja, nimaš druge izbire. Se tudi namen, nekaj zdaj, zakaj sem pa jezen? Jezen sem zato, ker me nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje.
če znam definirati, kaj to je, pa imam čas, da lahko razmislim, kako bi to uredil, ker očitno podzavestna reakcija na to, kar me moti, ovira, ogroža ali omejuje, ni optimalna, ker če bi bila optimalna, bi pa podzavestno odreagiral in bi stvari uredil, preden bi sploh postale problematične. Zavest pa rabi čas, da to ugotoviš in da to spremeniš. Tega pa danes tudi zaradi distrakcij, ki nam jih nudi tehnologija, nimamo. Ali pa lagrem celo tako telež, da rečemo, da nočemo imeti časa, zato da ne moramo spoznavati stvari in dejansko iti tam, kjer je najbolj temno, v svoje sence, in se tam ukvarjati s tem, kaj je noter. Ker že, mislim, da je Jung rekel, da sence v človeku imajo korenine iz pekla. Sprav, to gre zelo, zelo globok. Ne? In zdaj, če še upoštevamo, da nekje 7 generacij, to, kar se je dogajalo v zadnjih 7 generacijah, vpliva na naše sedanje življenje. In če se sprašujemo, koliko so ljudje živeli 7 generacij nazaj, vidiš, da je to zelo težko. In pa greš rajš v drugo smer, da se s tem ne ukvarjaš. In pa ta pomankanje časa, ki smo si ga pa v bistvu naredili, lahko rečemo umetno, ne? Je pa, nam pa pride prav, sicer kratkoročno, da ne dojamemo, kaj bo pa, če bomo nadaljevali s takim vedenjem še dlje časa. In tudi, če pogledamo recimo na generalno, če pogledamo svet, kako funkcionira danes, lahko vidimo, da je izključno kratkoročno in da ljudi, ki razmišljajo dolgoročno, dejansko noben ne mara. Vse tako je bilo že tudi prej, so jih na grmadah sežigali, pa vse živo so delali, čeprav se je pa ali izkazali, da so imeli prav. Ampak takrat je pa tisto, kar ti pove, pretežko, prezahtevno, se tudi sama veš, ko si bila na individualni, da tist, kar so se pogovarjali, ni bilo glih, niso bile maurice, pa pozitivno razmišljanje, pa afirmacije, ampak da je bilo, ok, imaš take probleme, pa niso slučajni, torej greva analizirati, kaj bi lahko bili razlogi za njih, ker ti da neka spoznanja, ki so neprijetna, sem po drugi strani pa prej slej pogruntaš, da je nekaj na tem in potem rečeš, ok, zdaj, ali bom nadaljevala po starem, pa bom imela vedno več težav, ker tudi razumem, da te težave, ki jih imam, niso posledica tega, da se staram, so pa dejansko posledica tega, da čas teče, ker čas ti da možnost, da ali delaš stvari na enak način, ali pa jih spreminjaš. Lahko jih spreminjaš na bolj prav, ali pa bolj narobe, to je pa tvoja lastna odločitev, če si jo lahko sploh prvoščeš. In potem, ko si skozi individualno par stvari dojela, ali pa videla z druge perspektive, si dobila kaj? Možnost, da se postopoma vsak dan malo drugače odzivaš in s tako razliko lahko v enem, dveh, treh, petih letih narediš čist drugačno ali pa zelo drugačno življenje, ker si tudi podzavest spremenila na ta način, ne sam zavest. In ta sprememba podzavesti se v večini ljudi upira, predvsem zaradi tega, ker traja, ni hitra, ni čez noč in dejansko je zelo neprijetna in se potem rajši obrnejo v smeri, ki jim nudijo hitrejše rešitve, prijetnejše rešitve, veliko lepega, pa bo vse dober, samo v praksi pa sistem ne deluje na tak način. Ja, pa verjetno potem vedno kasneje, mislim, vedno starejši si, vedno več težav imaš. Ne vem, zdaj mi pride na pamet tudi demenca, recimo. Mm-hmm. Kaj je demenca v resnici? Z vidika IQ-ja je glavni razlog demence pri ljudeh to, da bi naraj pozabili stvari, ki so jih v življenju naredili. Dejansko najdejo neko, kot neke vrste, ja,
pozabo. Nočejo sprejeti odgovornost za svoje dejanja, ki so jih naredili v preteklosti, pa niso bila dobra, da so to vede delala, ne vede, je tako se eno. In pa, da se ne sooča s tem, kar bi mogel porihtati pred zaključkom svojega življenja, gre v pozabo, da to pozabi in potem postane dementen in to, to breme svoje neurejene preteklosti še bolj močno prenesen na svojega partnerja ali pa na otroke, ki morajo pa skrbeti za to dementno osebo. In to je pa seveda za, celo, za vse skupaj zelo težko. Ker, če gledamo demenco, je v bistvu atrofija zavestnega dela možganov, recimo masa sive možganovine, spravo tega korteksa, se zmanjša tudi za eno tretjino. In se vpraša, zakaj bi, kak je motiv, da bi nekdo hotel zmanjšati funkcijo zavesti. In pri delu, ko recimo delam z skrbniki dementne osebe, običajno so to otroci, ki pridejo zaradi lastnih težav, ki jih križ boli, ki imajo kolke obrabljene, ki imajo kolena sesuta, zaradi tega, ker so preobremenjeni z svojim življenjem, plus še pol dementno mamo ali pa očeta, ki ga morajo urediti. In ko pol gremo analizirati, na kak način je njihov oče ali pa mati sta živela, se najde velik stvari, ki sta jih naredila, pa so neprijetne in se nočejo soočiti s tem in pol pride do taga stanja. Če prav razumem, v AIQ-ju je ključna stvar urejati odnose, starši z družino, z okolico, če se želimo rešiti kroničnih težav. Ja, urejati, spreminjati, ja. Ker kronične težave kažejo na kronično nezmožnost dviga urejenosti, na kateri funkcioniraš. Seveda, urejenost, tvoja notranja urejenost, je pa odvisno od zunanje urejenosti. In zdaj, če stvari med tabo pa med okoljem so neurejene, ne seveda na vseh področjih, ampak vedno imamo ena področja zelo urejena, druga imamo pa toliko bolj neurejena, predvsem zatega, ker tudi sodoben način življenja je takšen, da imamo lahko ogromno količino področji, v katerih se stvari spreminjajo v primerjavi s prej. Zdaj, imam podatek, ki sem ga na katero sem naletel par mesecev nazaj, da danes poprečen uporabnik interneta ali pa nekdo, ki živi v sodobni informacijski družbi, na dan je izpostavljen okrog 75 gigabajtov podatkov in po raziskavah ne bi 500 let nazaj toliko podatkov dobil človek v celem življenju, ko jih danes dobi v enem dnevu. Kar pomeni, da je to ogromna razlika in seveda je področje, na katerih moraš biti aktiven, da moraš razmišljati, da moraš se odzivati od trgovin do prometa, do službe, do dogodkov, na ta novica, una novica, ta mail, un mail, ta pokliče, dobiš me na Messengerju to, v Rusiji se zgodi to, v Ameriki se zgodi uno. 500 let nazaj si vedel, kaj se dogaja, mogoče 20 km okrog tebe, vse ostalo pa dobival zelo veliko zakasnitvijo, par let. Ne? In zdaj, ko imaš toliko področji, v katerih moraš biti aktiven, pa proaktiven, je problem, da se potem tvoja sposobnost, da greš v globino tega, kar delaš ali pa kako funkcioniraš, zmanjša in potem postane vse skupaj bolj plitko. In zaradi tega prije, da so odnosi premalo urejeni, ali pa da je tvoj vpliv na to, kako si, pa kako so drugi do tebe, je preplitek in potem je to neravnovesje, ki ga imaš okrog sebe, sicer površinsko lahko zgleda, da je vse uravnovešeno, da je vse v redu, v globini pa potem, ko malo zakoplješ noter, pa vidiš, da ni in takrat pride do tega, da si kronično nesposoben ali pa da nisi dost dober, da nimaš dovolj visoko čustveno zrelost pa učinkovitost, da bi lahko te odnose imel na primerni ravni, ali pa da bi odnose zapustil, ali pa da bi določen odnos, določeno področje
dal stran, ker začutiš, da je preveč, ne, potem pride do kroničnih težav. In tudi, ko strankam delam, ko me sprašujejo, kaj naj dodam, kaj naj naredim, da bom boljš, jim v bistvu rečem, vprašaj se, kaj bi mogel oduzeti. Ker ko si v kroničnih težavah, pomeni, da je vsega preveč in da enostavno ne moreš dovolj dobro spremeniti to, kar počneš in ponavljaš eno in isto napako na različne načine, dokler ne postane kronična. In potem te pa telo zaradi te nezmožnosti, da nekaj urediš, pa ni dober, začne s kroničnimi bolečinami silt, da spremen odnos do nečesa, ker vidiš, da nekaj ni v redu. In zdaj pravi, ko v bistvu iščeš te stvari, zaradi tega, ki se bolj čutiš, in potem skozi večji občutek lahko določaš, kaj točno te bremeni, kaj točno te pritiska, zaradi te prevelikega pritiska, ki ga nosiš, pa ne znaš dol ga dati, ali pa saj delno ga dol dati, imaš zvito hrbtenico, imaš hernijo, imaš obrabljene kolke, imaš poškodbe kolen, imaš kronično zvijanje enega ali pa druga gležna, rame te bolijo, roke te bolijo, glava te boli, en kup težav imaš. Ali pa imaš povišen tlak v notranjosti telesa, ki je pa nujen, če hočeš nes določen pritisk, določeno breme, da te ne pokople. In logično je, da pa moraš odnose spreminjati in se učiti, kako se razbremeniti in zmanjšati nekaj, kar ni v redu, ali pa dvigniti učinkovitost. Se pravi, tudi nesreče niso naključne, ne? Smo rekli. Mislim, kaj privede do tega, da recimo čuden stopaš, pa si izviješ gležen, ali pa da si zlomaš nogo, ali pa da si prisostvuješ v neki nesreči, ne? Uh-huh. Če ni to naključje. Kaj pa je potem? Ja, v bistvu se moraš pa vedno vprašati, kakšne so posledice tega, kar se ti je zgodil. In iz teh posledic lahko najdeš motiv za to, da se ti to zgodi. Ker seveda takrat, ko se to zgodi, deluje kot slučajnost. Ker je nahiter, ker je nepredvidljivo, ker če nekaj znaš predvideti, pa itak, da ne boš to naredil, ker boš lahko preprečil, boš lahko ustavil, boš lahko spremenil smer gibanja in boš pa nekaj ustavil. Zdaj, če se zgodi pa nepredvideno, potem je pa vpliv podzavesti ali pa telesa, ker nekdo ima motiv, zakaj je taka poškodba v redu in potem se gre gledati, kaj si poškodoval, kjer stran telesa je, kjer sklep ali pa kjer del telesa je in pa se lahko zelo natančno določi, kaj točno je bilo razlog, da si si zlomil glih levo ali pa glih desno nogo, ne pa roko ali pa zakaj si zlomil roko, ne pa nogo. In potem vidiš, ko iščeš možne motive, zakaj se je to zgodil, da se tudi stranka spomne ali pa začne razmišljati na ta način in potem dojame, ja, točno, to pa to se mi je zgodil, ali pa to se mi je nabiralo že dlje časa in sem bila vedno bolj raztresena, vedno bolj sem bil nezbran in pa sem slučajno narobe stopil. Sam v bistvu vidiš, da je to samo končen rezultat nabiranja stvari, ki so se nabirale že prej, prednje si tako stopil in če bi imel manjšo senzorno-motorno amnezijo ali pa senzorno-motorno otojitev, bi začutil, da postaja vsega skupaj preveč in bi zavestno uporabo čustev uporabil ali jezo, ljubezen, veselje, karkoli pa že, da karkoli bi bilo primerno, da bi to, kar se nabiral, zmanjšal v primernem času in s tem preprečil večjo katastrofo. Zdaj sem, včeraj sem imel terapijo ali pa je bilo individualno obravnavo za enega kolesarja, ki je v bistvu ugotavljal ali pa videl, da vedno bolj, da se mu težave
na dirkah zgodijo takrat, kadar ima določeno čustveno stanje. In zdaj, ker to je pa skozi povezavo in lasten test, ki ga je delal, ki je razmišljal o tem, kdaj so se mu v preteklosti te stvari dogajale, je zdaj v bistvu opazil vzorec. In zdaj, ker ta vzorec pozna, bo lahko zdaj preventivno deloval in ko bo začutil, da se mu določeno čustveno stanje dviguje, ga bo lahko skozi ajko dihanje ali pa skozi to, kar se uči pri ajko metodi pa pri vajah, zmanjšal do te mere, da dvig teh čustvenih stan ne bo aktiviral podzavestnega vpliva, da se mu bo zgodile, ki povečajo verjetnost, da se mu bo zgodilo nekaj, kar on zavestno noče, na podzavestni pa telesni ravni pa potrebuje, da lahko ohrani določeno vedenje takšno, kot je. Kakšna pa je pa razlika med, če si poškodujemo levo ali pa desno stran telesa, levo ali pa desno nogo? Kaj je razlika? Leva stran je vezana na žensko vedenje, najnujno na ženski spol, ampak na ženske oblike vedenja, desna stran je pa vezana na moško vedenje, moško čustovanje, moške odzive, ki seveda imajo tudi ženske, tako kot imajo moški ženske, imajo tudi moški imajo žensko tudi vedenje, sam ne bi bilo sekundarno, moško pa primarno, pri ženskah bi mogli biti pa žensko primarno pa moško sekundarno in zdaj, če recimo moreš vedenje imeti zaradi interesov okolja v neskladju s svojim telesnim strukturo, svojo telesno strukturo, pa da sistem želi preprečiti, da začutiš to, kaj delaš narobe, ker če bi to jasno začutil, bi se pol nehal vesti tako, ko je interes okolja, hkrati pa interes okolja je v nasprotju s tvojim lastnim interesom in vpliva na tebe, da se ti spreminja struktura ali pa funkcija ali pa oboje, potem prije do tega, da si recimo zlomaš desno nogo in pride do tega, da zgubiš občutek samozaupanja ali pa tega, da se lahko od desne noge odrineš, stopaš na njo, odrineš, ker ti da pa samozavest in moško odločenost, da stopaš naprej, čeprav stopaš v nekaj, kar je težko. Ker normalno vsakrat stop na lepš. To nima noben težav s tem, čeprav seveda, če imaš v podzavesti vzorce, da si nevreden lepega, boš imel težavo tudi iti na lepš. In pa greš rajš med hribe. Ne? Ampak, če pa... To bomo izrezali, ven, ne? Ja, okay. Če pa greš, če pa moreš, ker problem je pa ta, ne, če hočeš nekaj slabega pustiti za sabo, moraš iti v neke vrste boj, se moraš spopadeti z majem ali pa z čarovnico ali pa z nekom, da si zaslužiš lepše, tako kot imaš v pravljicah, ne, Sneguljčica, Trnuljčica, vse te pravljice imajo to, da se pač moraš boriti z nekom, ki ti preprečuje, da bi postal boljši. In takrat rabiš recimo desno nogo, da se na njo upreš. In zdaj, če ima zlomljeno nogo, ne, to takoj par mesecev naredi zamika, da se ti noga zacel, pa da pa dobiš počasem mogoče več občutka v to nogo. Čeprav recimo, ko delam z ljudmi na mizi, lahko točno vidiš, kjer v noge je imel zlomljeno, lahko že 40 let nazaj, ker jo čist drugače uporablja kot recimo nezlomljeno nogo. In pa, ko vidiš pa to povezovati s tem, kako funkcijo je imel v družini ali pa v okolju, v katerem je živel, pa vidiš, da je bilo v njegovem interesu, da ne postane preveč odločen, da ne postane preveč tak drzen, da, ali pa predrzen, ker bi s tem v bistvu prizadel starša, enega od staršev, ali bi vplival na okolje, ali bi pa, ker je bil bolj podjeten ali pa bolj drzen,
je potem lahko naletel na nevoščljivost v okolju, in potem, ker je okolje bilo na njega nevoščljivo, je na njega pritiskalo, da naj ne bo tak, ker s tem, ko si ti podjeten recimo, ali pa se znajdeš, postaneš žlahti ogledalo, da se stezi z ga gnezda, da se bi vi lahko tudi bili taki. Ampak oni niso in pa imajo oni varianto, ali bojo sprejeli, da si pač ti tak, pa šli, pa bili veseli zate, ali bojo pa hoteli tebe ustaviti, da ti ne boš tak, ker bo s tem njim prihranil, da bojo oni pa sebi razmišljali, zakaj pa njem uspeva in men pa ne, kaj moram jaz spremeniti pri sebi, da bom šel bolj. In zdaj, v takem primeru se pogosto zgodi, da pa mi nekdo pove, da si je zvil desno nogo, sesu desno koleno, zlomu nogo na desni strani in da ga je to pa kar za nekaj časa ustavilo pri tem, kar si je zamislil ali pa začel izpeljevati. Glih takrat se pa pa zgodil ta neljubi dogodek slučajno. Pa vidiš, da ko to postaviš v kontekst, kaj se je, se pravi, nem, če si kdaj videla, leta nazaj je bilo na Discoveryju, Discovery Channel je imel oddajo, kjer so analizirali, kak je prišel do katastrof. Recimo avion se je zrušil, pa pač eksplodiral ali pa karkoli je bilo in pa so vodaji šli nazaj gledati v čas, kdaj se je zgodil nek dogodek, ki je potem skozi stopnjevanje privedel do take katastrofe. Recimo, ali pa ne vem, ko se je enkrat kamion se je vžgal v Mont Blanc tem tunelu in je takrat ne vem, koliko ljudi umrl v tistem in so pa šli skozi te, ko preiskujejo nesreče, kaj dejansko je do nesreče privedli, so delali timeline za nazaj, da se je, ne vem, 2 ure prej nekaj priletelo v kamion in je pa se nekaj odlomili in pa tist, ki se je odlomili, je potem povzročil domino efekt, katerega končen rezultat je bila katastrofa. In na enak način, tudi pri tem, ko delam, lahko, če oseba seveda hoče to, pa če pove po resnici, lahko greva iskati, zakaj je prišel do nečesa, ki je lahko zelo tragičnega, seveda je pa pol tudi težava, ker je to težje sprejeti, ko pa reči, da pač zgodil se je, kaj pa ne. Ne? In pa seveda, ko ugotoviš, da nič ni slučajnost, pride pa naslednja misel, torej lahko jaz vplivam na to, kaj se mi v življenju dogaja, iz tega pride pa pol naslednja misel, torej imam odgovornost, da vplivam na to, kaj se mi dogaja, ker je pa težko. In sprejeti odgovornost, pa biti odgovoren, je pa za večino ljudi težko, sploh zaradi tega, ker v večini primerov njihovi starši se ne vede ali pa vede, so se vedeli neodgovorno v njihovem otroštvu in pa je tvoj odnos do tega, kaj je odgovornost, temelji na tem, kaj si se naučil pri starših. Zdaj, če vidiš, da so oni neodgovorni ali pa da so oni bili neodgovorni do tebe ali pa do sebe, potem imaš ti 2 variante, ali boš ti preveč odgovoren ali boš pa premal. Ne? Težko je pa najdeti tisto pravo sredino, predvsem zaradi senzorno-motorne amnezije pa senzorno-motorne otujitve, ki jo pa potem skozi AIK-o metodo greš, jo vedno bolj razumeš, na to jo z vajami začutiš, ozavestiš, na to skozi redno učenje, zato na programih to učim na tak način, dojameš počasi, ker to moraš ljudem velikrat povedati, sej, si veš, kako to zgleda, ker v bistvu hoče slišati, pa noče slišati. Ker je pa, ker ko to, in pa v bistvu vidiš, da te posluša, ampak noče pa tega, kar mu govoriš noter spraviti v sebe, zaradi tega, ker če bo to sprejel, bo to za njega pomenilo, da bo mogel pa ali pa postopoma spremeniti to, ono ali pa tisto. In pa sem mislil, zakaj? Bom rajš pustil, da je tako, ko je. Sem seveda, če pa nekaj, kar ni v redu, pustiš, da je naprej, ni v redu, je pa pa tako, ko pri unem kamionu. Domino efekt. Se začne sem, da je pač pri človeku
pri teh stvarih, ki so kronične, ta domino efekt lahko traja več desetletij. Ni tist, ok, danes nekaj zaribam, lahko pa tudi seveda, če zdaj, ko se boš pelala domov, če boš neodgovorno se vozila, pa boš zavila ob nepravem trenutku na nasprotno vozen pas, bo kazen trenutna. Ne? Lahko je pa tako vedenje razvlečeno na par desetletij. Sem vedno, ko dobiš kronično težavo, si lahko prepričan, da imaš na enem ali več področjih svojega življenja dovolj visoko neučinkovitost tega, kako urejaš odnos do sebe pa do drugih, da te more sistem, podsistem, tvoje telo, čeprav telo v bistvu ni podsistem, ampak je nadsistem, ker jaz pa učim pri ajku je tako, da je telo tisto, ki je osnovno in je um je v službi telesa, ne obratno, ne, da je telo v službi uma, zaradi tega, ker v bistvu je um pršel naknadno. Spravo, telo, skozi evolucijo smo razvili disloceran del živčnega sistema glavo, zato da bomo bili bolj učinkoviti v homeostazi, ki smo jo sposobni narediti. Spravo, je telo nadrejeno glavi, seveda je pa lahko pa eno in drugo uporabljaš na primeren način, odvisno od situacije. Ne? In v tem primeru senzorno-motorna amnezija pa senzorno-motorna odtujitev tega ne dopušča. In potem ljudje delajo eno napako za drugo ali pa ponavljajo eno in isto napako, pa tega se ne zavedajo, dokler jih telo s kronično bolečino ne ustavi ali pa ustavlja, ampak še takrat ne dojame, da je kronična bolečina nekaj, kar bi mogel pri sebi urejati najprej, zraven seveda tudi komplementarno druge pristope uporabljati, ampak da kronično stanje ni nekaj, da boš prišel do nekoga, pa boš rekel, da me zrihti me. Pomagi mi, dej mi nekaj, da me bo nehal to matrat. Seveda to lahko uporabiš, kot da olajšaš si pot, tudi recimo protibolečinska tableta ali pa antidepresivi in podobne stvari so pomenjevala, da so čist lahko jih primerno uporabiš, zato da si olajšaš spremembo, sem problem pa, če to zelo rabiš. In recimo po praksi, ko jo imam, vidim, da dejansko večina ljudi zelo rablja te pristope, ki jim olajšujejo bolečino, zato da kratkoročno uredijo kroničen problem, brez da se dejansko lotijo razloga za kroničen problem. Sem pa morajo pa vedno več teh pristopov uporabljati, pa vedno višjo dozo, morajo tega uporabiti v določeni točki, pa če enostavno ne gre več in izbolijo za tako boleznijo, ki se pa ne da pomagati. Ali pa lahko samo podporno, uporabljajo podporno zdravljenje. Zakaj pa je na splošno narejeno žensko in zakaj moško telo? Ti praviš tudi, da bi ženske trebušne mišice mogle biti manj napete kot pri moškem. Ženska trebušna votlina mora biti v povprečju dovolj sproščena, sicer pride do težav z rodili, z menstruacijo, z verjetno tudi pri nosečnosti. Mm-hmm. Zakaj je narejeno žensko telo, recimo, pa moško? Oba telesa sta narejena zato, da preživimo in se razmnožujemo. V bistvu, če gremo evolucijsko, to so pač dva osnovna zakona evolucije, ki velata za vse žive organizme. Preživeti in razmnoževati se oziroma svoj genetski material prenesti v prihodnost skozi razmnoževanje. Ne? Torej, potem tudi, če gledamo moško pa žensko telo, lahko vidimo že, da je oblika telesa dosti drugačna. Seveda je treba tukaj upoštevati tisto standardno obliko moškega pa ženskega telesa, ker vpliv okolice, recimo, če se rodi hčerka, okolje pa bolj je potrebovalo ali pa si želelo sina, potem je vpliv okolja na to hčerko, ki je ženskega spola tako, da se zaradi epigenetike oblika njenega telesa spreminja, in ima lahko bolj moški izgled, pa manj ženski izgled, ali pa bolj moško vedenje, pa manj žensko vedenje in obratno, pri moškem, ne, ker imaš določen
partnerski odnos mu primankuje moškega vpliva in potem je večja verjetnost, da se bo rodil sin. Določen partnerski odnos potrebuje pa bolj ženski vpliv, da se odnos ravnovesi, pa večjo verjetnost, da se zgodi, da se rodi hčerka. Potem da pa imamo še tukaj podtipe, imaš primarno moško, pa sekundarno moško vedenje, pa primarno žensko, pa sekundarno žensko vedenje. In potem imaš tukaj ogromen kombinacij. Lahko imaš žensko, ki ima primarno moško, pa sekundarno žensko vedenje. In taka bo bolj moška, bo recimo delala v gradbeništvu, ali pa se bo vozila avtobus, ali pa bo recimo se ukvarjala z biatlonom, ali pa s smučarskimi skoki, ali pa s cestnim kolesarstvom, ki so v bistvu bolj logično moški, moški športi in bo bila lahko v njih tudi zelo dobra. Ne? Sam pa pride pa do tega, da bo njena funkcija, s čim se ukvarja, vedno bolj v nasprotju s strukturo, ki jo pa ima. In pa pride do teh težav. Ne? In zdaj sploh pri ženskah je problem trebušne votline, ker je, če živi na moški način, da ima preveliko odgovornost, da si jo da preveliko odgovornost nase ali pa ji drugi dajo preveliko odgovornost na njo, zato ker so oni premalo odgovorni, potem je pritisk, ki je na tako žensko dan povprečno previsok. In zdaj, višji kot je pritisk, ki pritiska nate, bolj moraš ti notranji pritisk v telesu dvigen, če hočeš, da preneseš breme. Prav, pač če hodeš tako, ali pa če hodeš za 30-kilskim nahrbnikom, ne moreš imeti enak pritisk v trebušni votlini. Oziroma, ne bi ga smela imeti po fizikalnih zakonih. Ampak bi morala imeti, če hodeš tako, ko si, pač tak tlak v trebušni votlini, ker večjega ne potrebuješ. Če bi pa ti dal 30 kil na hrbet, bi pa mogla tlak dvigen, zato da se ne sesedeš ali pa ne poklekneš, ne padeš. Seveda, imaš pa ogromno ljudi, ki imajo kronično povišen notranji tlak in jim je lažji hoditi s 30-kilskim nahrbtnikom, ko pa brez njega. Ker jim je bolj normalno, bolj naravno. Seveda je pa to nenaravno in boleče. In zdaj, če ima ženska, recimo, če ženska živi v okolju, kjer je potreben visok pritisk v trebušni votlini, da lahko prenese to, da jo kuha, pospravlja, vzgaja, hodi v službo, voz avto, se ukvarja športom. In to so stvari, ki so zelo, ki zahtevajo velik pritiska v njej, zato da ona to vse zmore. In ta povišen tlak v trebušni votlini seveda pa pol pele v to, da je mišičevje okrog trebušne votline, ki je pa po strukturi razvito bilo, kdo ve, koliko 100.000 let nazaj, takšno, da enostavno ne more pravilno funkcionirati v tok spremenjenem načinu življenja, ko ga ima sodobna ženska. In potem pride do tega, da je tlak v trebušni votlini po povprečju previsok. Če hoče tlak v trebušni votlini obdržati, more jasno napet mišičev je okrog trebušne votline, medenično dno, stegna, spodn del hrbta, trebuh, zgoren del hrbta, trebušno prepono, bočne mišice, da naredi dejansko neke vrste rezervoar za ta pritisk in potem te mišice drži prevečkrat prenapete, kar pomeni, da se funkcija teh mišic ne paše več k strukturi teh mišic, ki je bila pa razvita v preteklosti za nosečnost. Ker zdaj, če razmisliš, kaka je glavna razlika ženske trebušne mišice v primerjavi z moško, pri nosečnosti se mora ženska trebušna mišica kaj? Bistveno bolj podaljšati. In, ampak zdaj tukaj je pa catch. Recimo, ajku loči med, zbrav, imamo daljšo mišico, zbrav, mišica, ki je daljša kot prej. Zdaj pa, mišico lahko podaljšaš na tri načine. S proščanjem, z raztezanjem, pa s pretegovanjem.
rekel, se to isto, ni, je ful velika razlika. In zdaj, če rečemo, da ima da mora ženska znati sprostiti trebušno mišico, da lahko naredi prostor za razvijajočega otroka v maternici, je razlika, ali more otrok svojo rastjo v materi njeno trebušno mišico raztegniti, ali pa jo mati sprosti, da naredi otroku prostor, iz katerega trebuha bo prišel bolj normalen, bolj naravn otrok, iz tistega trebuha, kjer mora otrok se boriti za svoj prostor v mami, ali iz trebuha, kjer mati da prostor otroku, da se razvija, ker je dovolj sproščena. Jasno, tukaj pa zdaj pride noter kdo? Pa oče. Oče bi moral svojim vedenjem omogočati ženski, da ima dovolj sproščeno nosečnost, da ne rab imeti napetega trebuha. Kjere so pa, to verjetno si se zapomnila, kjer je dve čustveni stanji pa najbolj napneta trebušna mišica? Strah. Pa? Na D se začne. Na D. D v... Dvom. Ja. Zdaj, če je strah, ja. Če moški ne zaščitijo, je strah. Če moški neodgovoren, je kaj, polna? Dvoma, ja. Če njen oče bil neodgovoren, pa ni zaščitil njene mame. Še toliko hujš, kar pomeni, da ona ima kronično povišeno napetost trebušnih mišic in potem otrok v bistvu ne veča prostora v trebušni votlini skladno s tem, ko se otrok razvija, ampak mora otrok rinti jo na stran in potem je kaj, verjetnost, ker je zdaj tako, če se ona ne odpira naprej v smeri popka, v smeri hoje, ampak je zategnena, potem se sila usmeri kam, če ne more iti naprej, gre pa dol. Zdaj, če gre sila dol, se poveča verjetnost za rizično nosečnost, ali zmanjša. Torej, pri razvoju otroka v ženski bi mogla biti sila usmerjena naprej, da ni usmerjena dol. Zdaj pa, če pa tega ona zaradi straha in dvoma kronično, ki ga ima kronično v sebi, ali pa tudi ne more sprostiti trebuha, ampak mora otrok raztegniti trebuh, je verjetnost, da bo prišel ven sproščen, pa tak, da se čuti otrok, veliko manjša, ko pa če je veliko manjša, ko pa če se ona lahko sprosti. Kaj pa pol ostane? Ker ne more sprostiti trebuha, pa niti ne ve, da ga ne more sprostiti, zaradi senzorno-motorne amnezije po utojenosti, lahko naredi kaj? Stisne medenično dno, stisne notranje stegenske mišice, zato da prepreči, da bi otrok šel ven. Ampak in pa razvije kronično zakrčenost teh mišic v medeničnem dnu in notranjih stegenskih mišicah. Kaj se pa zgodi, ko gre pa roditi? Bi morala pa te mišice, kaj? Čist sprostiti, ja. Tako. Pa jih jasno ne more, ker so kronično zakrčene in potem je verjetnost za težek porod ali pa za carski rez, gre gor. In tudi to, in pa se lahko vprašaš, ali lahko ta ženska tudi, ko rodi otroka, ima dovolj nizko napetost v trebuhu, da lahko pomiri otroka. Ne? In imam ogromno strank, ja, lahko rečem ogromno, strank, ki v bistvu opazijo, da ne morejo pomiriti otroka. Da ko je otrok zraven njih, na njih, da postane bolj napet, kot če ga dajo stran, ali pa, da mož bolj pomiri otroka kot ona, kot mati, ker je pa spet nelogično. Je pa logično, ko greš pa se pogovarjati z njo, kako funkcijo ima ona v družini, pa kako ima mož, vidiš, da v bistvu ima ona preveč odgovornosti, ker možu ne zaupa. In potem jasno,
prevelika odgovornost je enako prevelik notranji tlak. Če hočeš ta notranji tlak pa držati, ker moraš pa to zdržati, ker če ti popustiš pod odgovornostjo, se bo vse sesul. Ali pa si prepričan v to, ker izhajaš iz družine, ker je mati držala gor celo družino, ker je oče bil pač odsoten ali čustveno, ali fizično, ali na kakšen koli drug način. In potem jasno, hčerka, ki izhaja iz take družine, njena podzavest je skoraj nemogoče, da se bo zalubila v moškega, ki bi bil odgovoren, ker je tak moški čuden. Čeprav zavestno išče tega moškega, njena podzavest je pa navajena, da živi v družini z neodgovornim moškim, kak je bil njen oče. Hkrati je pa v podzavest dala vzorce, ki jih je dobila od mame, ki so pa taki, da je mati odgovorna, ker je moški neodgovoren. In mati ne zaupa moškemu, ker je bil njen oče ali pa mož nezaupanja vreden. In potem imaš ti v podzavesti ta set vzorcev in se bo zaljubil v moškega, ki je na podzavestnem nivoju zelo podoben očetu. In se pa zgodovina ponavlja na sodoben način. In pa je prije do tega, da imaš tok diastas, trebušne stene, tok težav z medeničnim dnom, z črevesjem, alergijam na hrano, ki so spet povezane s tem, da imaš ti v trebušni votlini preveč zakrčen, premal spremenjen tlak. To se bo še cimo zdaj učila na programu, ki se bo zdaj v nedelo začel. In potem se vse skupaj ustavi in zaradi te premehne, nekaj zdaj je tako, že če hočeš imeti dovolj visok pritisk v trebušni votlini, ne smeš imeti preveč sproščeno trebušno prepono, ker trebušna prepona deluje kot zid, ki preprečuje, da bi ta energija iz trebušne votline šla ven. Če bi šla pa ven, bi pa tep tlak v trebušni votlini padel in pa bi ne bi mogla več tega pritiska, pa bremena, pa odgovornosti, pa obremenitve, ki si jih hote ali pa ne hote vzela na sebe, več prenesti. In pa je tako dihanje, seveda, z zakrčeno trebušno prepono je dihanje neprimerno in potem prije do premehne spremembe oblike trebušne votline, kar negativno vpliva na črvesje, na želodec, na pankreas, na ledvice, na mehur, na vse živo, kaj je not. Ne? In pa se to zakomplicira in imaš pol tok teh kroničnih težav, še posebej pri ženskah, ker so v bistvu njihova struktura je dizajnirana, da ne sme imeti enak poprečen tlak v trebušni votlini kot moški. Moški bi mogel imeti višjega, ženska nižjega, zato da bi moški poskrbel za to, da ima ženska lahko nižji tlak. Seveda ima pa ženska svoje odgovornosti pa svoje področja, ker pri njej je pa glavna funkcija je, da zna pomiriti, tako kot je glavna funkcija moškega, da se zna razhuditi, recimo tem, ali pa vzburiti, zato da lahko z povišanim čustvi vpliva na okolje in naredi red. Zato da pa v urejenem okolju lahko doda svoj vpliv pa ženska in potem iz njega, iz hiše naredi dom, ampak ni pa funkcija, da ženska postavi hišo. In tukaj pa pride do problema. In zdaj, če ima žensko, ki postavi hišo, taka ženska bo zelo težko iz hiše naredila dom, ker ni dovolj sposobna umiriti hišo, da postane dom. In pa iz take hiše vsi bežijo ven teči pa v hribe. Ja, ti si enkrat lepo rekel, da dom bi mogel biti podoben ženski maternici. V domu bi mogel primarno vladati mir, zaščita, podpora, da otrok hodi po akcijo ven, ne da ima doživla akcijo v hiši, ampak izven hiše. Ampak seveda, da je to mogoče, da je dom podoben maternici, potrebuje dva starša, ki sta dovolj čustveno zrela in pa smo pa spet ne pri... Ja, vedno se vrtimo okrog tega okrog istega. Okrog čustvene zrelosti. Tako. Ja, še ena tvoja zanimiva razlaga na programu mi je bila, da v bistvu so določena obdobja v življenju namenjena za nek namen. Recimo pri ženski, ki sva zdaj že govorila o ženskem telesu, takrat, ne vem, okrog 30 ali pa že prej, je nekako telo, kar pričakuje nosečnost na nek način. Tudi, če se ženska tega zavestno ne zaveda ali pa nima še pogojev, a je tudi to lahko nek vzrok za težave
Ali pa mogoče še na to navežem depresijo v času predmenstrualnega sindroma, se pravi pri PMS-u. Se mi zdi, da ti jaz opažam, bolj si bliže 30-ih, bolj je večja recimo depresija v tem obdobju PMS-a. A je to lahko tudi zato, ker je telo depresivno, ker še ni nosečo? Se prav izrazila. Ja, tudi. Ne. Zdaj, tukaj je spet čas. Če ga gledamo, je dejansko sila, vektorska sila, ki vpliva na vse. Sprav čas, tako ga rečejo, človek obrača, čas obrne. Ne? In čas je sila, ki konstantno pritiska v določeno smer in vse, kar v tem času obstaja, premika naprej. Čeprav recimo lahko neka stvar stoji pri miru, čas teče mimo nje in se ta recimo kamen se spreminja skozi čas, čeprav je skozi na istem kraju, če boš prišla 10.000 let kasneje tam mim, teoretično bo ta kamen drugačen, kot je bil 10.000 let nazaj, čeprav se ne bo premikal, se pa premika čas. In zdaj, ta vpliv časa je tist, ki dejansko aktivira določene faze v človekovem življenju, se pravi zgodnje otroštvo, kasnejše otroštvo, pol najstništvo, potem postaneš odrasla oseba, ki pa in se potem vedno bolj postaješ vedno bolj izkušena, vedno bolj zrela ali pa starejša in pa prideš v obdobje, kjer počasi začneš zaključovati svoje življenje, dokler pač tem ne pride, dokler ne pride smrt. In to je vse, ta cel koncept ali pa ta celo, ta sosledje je vezano na čas. In zdaj, če ti recimo časte sili, da shodiš. Ne? In zdaj, lahko si pri IQ-ju si predstavljamo, da je čas sila, ki te rine naprej, da bo shodil. Na tebe je, ali boš to silo v bistvu spoštoval, ali pa je pusto, da te vodi, ali si boš pa upiral na take pa drugačne načine. Zdaj, če gledamo recimo živali, ki nimajo zavesti pa svobodne volje, živali sledijo času, pač kukar je, lastovke, zimsko spanje, karkoli že imaš. Ne? Človek pa lahko svobodno voljo deluje v nasprotju z pritiskom časa in se odloči, da bo drugačen redu. Recimo imate otroka, ki ga čas rine, da ne izhodi, bolj, ko je sta bliže, ko je star enem letu, večja je verjetnost, da bo shodil, ker ga čas nagonsko pritiska v to, da se začne sedeti, pa kobacati, pa se začne dvigovati. Noben mu ne reče, ti, ej, halo, zdaj si star že 8 mesecev, dej, treba bo nekaj narediti. Ampak tudi, če bi mu rekli, ker ne bi razumel, kam govorimo, ker ne razume tako. In pol iz tega lahko potegnemo, da ta vpliv časa na nekoga, da se razvija v določeno smer, tako kot je primerno času, da kaj se pa zgodi, recimo, če ima težave v razvoju, da otrok je star že 16 mesecev, pa še zmerne hod. Pa se vedno pravi, ko jo gledamo, aha, obstaja protisila, ki, spravo, čas deluje v eno smer in normalno bi bilo, da bi otrok pač v določenem časovnem obdobju shodil. In ker to ne naredi, pomeni, da mora obstajati neka protisila, ki pa deluje v nasprotno smer in otroka v bistvu ustavlja, da ne more iti po času in potem dobimo težave v razvoju. In potem, ko greš analizirati, ker nečeš, ker spet gremo stisti, ok, če pride stranka pa reče, da imamo težave, ker otrok pač ne hodi, je že toliko star, pa še zmeraj ne hodi, ali pa vleče eno nogo za sabo, ali pa kako druga, osnovna stvar, iz katere razmišljam, je, da to ni slučajno. Ok, če ni slučajno, kaj pa je pol lahko? In pol dobiš različne ideje, ker zdaj, če bi rekel, lejte, gospa, to pač tako je, ne? Bi s tem v bistvu zaključil razmišljanje in ne bi mogel prideti do novih idej ali pa do novih možnih razlogov, zakaj je otrok tak, ne? In zdaj, ker tega ne delam, je pol jasno, začneš mamo spraševati o tem in onem. In pol ona skozi odgovore v bistvu začne odkrivati, da dejansko je določen interes v okolju, v katerem ta otrok živi,
da ne bi shodil. In pa se običajno najde to, da, da mati, običajno mati, ne vedno, da njej dejansko na telesno podzavestni ravni ni v interesu, da bi otrok shodil, zaradi tega, ker ne ve, ker je strah, kako ga bo vzgajala, ko bo enkrat bolj mobilen. In potem njen pritisk, njen odpor do tega, da bi otrok shodil, postal silo, ki deluje v nasprotno smer od pritiska časa in dobimo problem v razvoju. To pa je lahko jasno, tudi govor, vse te stvari delujejo na ta način. Tako da ta, da za vsako stvar obstaja najbolj primeren čas, je pač deluje tudi v človeškem življenju. In tako, ko je pač najbolj primeren čas, da poseješ žito, ker če ga bo sijal, ne vem, avgusta, bo problem. Če ga boš posijal, ne vem, marca, itak, da bo problem. Ampak so ugotovili skozi prakso, da pač, če ga boš sejal ob tem, v tem času, da je verjetnost, da boš imel dobro letino najvišja možno. In enako je tudi, če se odločaš, da pač boš, da najbolj primeren čas za met otroke je tam med, recimo, 23 pa 30 letom, lagamaš pred tem, sem je manj primerno, lagamaš pa tudi potem, pa je manj primerno in pa se moraš pa tudi soočati s posledicami neprimernega izbora časa za določeno dejanje. Zdaj, če bo nek kmet posejal pšenico v 7. mesecu, mu ne bo noben rekel, jo, kako res nima sreče, da ti nič ni ven pršlo, ampak bo vsak rekel, lej, mislim, halo, kva ti je bilo, ne? Labi vedel, da se pšenica poseje, mislim, da 10. mesecu, nekaj taga. In zdaj, ker si ti posejal prezgodaj ali pa prepozen, si sam kriv za to, da nimaš taga predelka, ko bi ga mogel imeti. In enako je s tem. In zdaj, seveda je pa, ker naše telo in s tem tudi naša podzavest sledijo času, ker nimajo možnosti iti v prihodnost ali pa v preteklost, tako ko gre lahko naša zavest. In zdaj, naša zavest pa lahko zaradi različnih interesov, strahov, odporov in podobno, zamika čas, zavlačuje določeno stvar ali pa prehiteva v določenem področju življenja, ker je pravica vsaga, ki ima svobodno voljo, tako je tudi človeka, ampak zraven pride pa je tudi odgovorno za posledice, ki so nastale zaradi takih odločitev. In zdaj, če nekdo ni dovolj čustveno zrel, da bi lahko imel otroka pri 25, ampak ga ima šele pri 35 letih, bo, ali pa da tudi pri 35 letih še ni čustveno zrel, ampak enostavno ne more več blokirati pritiska telesa, ki hoče, da pač žensko telo postane mati, ker je zato tudi dizajnirano, imate cel kup organov, katerih funkcija je samo ta, da lahko donoste in vzgojite otroka. In torej, če tega ne uporabljaš, seveda mora biti neka posledica. Jasno pa je, da če imaš recimo negativno izkušnjo iz svojega otroštva in čutiš not oseb, če se zavedaš tega ali pa ne, da je tvoje otroštvo bilo tako negativno, da nočeš ti prenesti to svojem otroku, da ga pač, da je pol motiv, da otroka nimaš močen in potem s tem motivom pritiskaš proti času, čas te rine, da bi mogla imeti, ti pa rineš kontra in seveda pol ta fight med dvema nasprotujočima silama ustvarja kaj? Kaj se zgodi med tam v stičišču? Ti rineš nazaj, on rine naprej, dvigne se pritisk. In zaradi višjega pritiska dejansko tudi ne moreš pol zanost ali pa donost otroka ali pa ga roditi na optimalen način, ne glede na to, če imaš pomoč tehnologije v obliki medicine. In ta otrok, ki se rodi ali pa urojeva ali pa razvija
v takem močnem pritisku, seveda ima pa težave z svojim lastnim razvojem, ker se ne razvija v optimalnem okolju. In to je zelo, zelo pogost razlog. In tudi, ko delam z ljudmi, ki imajo težave z plodnostjo, ne, ali pa ne morejo zanositi, ne morejo imeti otroka, je vedno se pokaže skozi malo bolj konkretno analizo njihovega življenja, pa njihovega otroštva, pa otroštva njihovih staršev, da dejansko so imeli tako slabe mentorje, ki so jih učili, kak biti starš, da pol čut podzavesten odpor do tega, da bi starš bil, ker čut, da ni se naučil dovolj dober. Nekaj problem je pa tudi ta, da ko ti da imaš te vzorce, ki si jih recimo prenesel od svojih staršev, ki kažejo, ki so vezani na to, kak se vest kot starš, te vzorci se aktivirajo šele, ko dobiš otroka. Ne prej. In ti dejansko danes, ko nisi mati, niti ne moreš točno vedeti, kaj se bo vse v tvoji podzvesti aktiviralo, ko boš v telesu začela se bo začel razvoj otroka in bo ta otrok začel iz notranjosti telesa vplivati na tvojo podzavest in na tvoje možgane. Seveda pa potem dobiš take reakcije ali pa da ženska, ko rodi ali pa ko zanosi ali pa ko postane mati, čist drugačna od ženske, kakaj je bila pred tem. In to dost moških totalno šokira in zato je tudi ta trend, da se pari razidejo vedno hitreje po rojstvu otroka, seveda vedno večji, ker je čustvena zrelost vedno nižja, ali pa, bom drugače povedal, čustvena zrelost ljudi je v bistvu enaka kot prej, sam je pa kompleksno življenje v okolju takšnem, ko je danes toliko višja, da ob enaki čustveni zrelosti ti ne moreš normalno funkcionirati. In zato je tudi vedno več težav z dobiti otroka, pa še hujše pa pol, kako otroka vzgojiti, ker otrok pa v bistvu seveda čustveno zrelost podeduje od staršev, lahko sicer pol dvigne, če jo hoče, ampak problem je, da čustvene zrelosti ne moreš dvigati, če ne zmanjšuje senzorno-motorne amnezije ali pa otujitve. To je pa to, v čem je IQ specifičen. Ker više, ko je senzorno-motorna amnezija ali pa otujitev, niže imaš čustveno zrelost in učinkovitost, ker težje čutiš kakšen si in kako se ti odzivaš na stvari, ki se ti dogajajo in pa teže čustveno razviješ svoj čustven odziv na višji ravni. In recimo ta depresija pred menstruacijo je seveda povezana s tem, ker če analiziraš, daj prije do depresije, depresije vedno pride, ko je določeno odnos do določenega področja v življenju toliko neučinkovit, da ne moreš naprej. In takrat se vse skupaj sesuje. Tako kot recimo, če gledamo ekonomsko depresijo pod gospodarstva, ne, ker se zdaj pripravlja, vedno bolj je vedno več tega, da bo vse skupaj šlo v konkretno depresijo, je posledica tega, da je gospodarstvo vedno bolj neučinkovito. Zaradi vseh teh stvari od COVID-a do vsega ostalega. In kot neučinkovitost prije v določeno fazo, je toliko veliko, da ne more več obstajati in pa se sesuje v depresijo. Iz tega lahko sklepamo, da ženska menstruacija, če je bolj kaj neučinkovita, bolj močna je depresija vezana na menstruacijo. Zdaj, ali je med menstruacijo, pred njo ali pa po njej, je pač odvisno od specifične vloge. Ampak, če se vrnemo nazaj na tist, ko sem prej razlagal za nosečnost, da je problem sprostitve, trebušne mišice, da je problem, ker če ne sprostiš trebušno mišico, ne moreš sprostiti medeničnega dna, pa ne moreš sprostiti notranjih stegenskih mišic, torej moraš zato, da lahko se z menstruacijo očistiš, moraš kaj? Dvigant notranji tlak v trebušni votlini na bistveno previsok nivo, da porineš te snovi, ki so sestavni del menstruacije, ven iz sebe, to pa moraš narediti, ker če ne, pač pride do deformacije funkcije rodil in s tem tudi strukture. In jasno je, da težje, ko sprostiš trebušno mišico, težje, ko imaš nizek tlak v trebušni votlini,
teži imaš tudi menstruacijo, ker na koncu konca je pa menstruacija kaj? Neka vrste generalna proba za porod. In sistem, kako funkcioniraš, če gledamo mišično kontrakcije mišic, pa pritiske v trebušni votlini, pri menstruaciji ali pri porodu so podobne, sem pač pri menstruaciji so dosti nižje, ampak imaš po vsak mesec test. Ali deluje, ali ne deluje. Ne? In pol jasno, večje, ko so težave z menstruacijo, je pol logično, da bojo pol še večje težave pa s porodom. In je vezano spet na to, ali te je strah, ali dvomiš vase, v partnerja, v druge ljudi, vedno težje imaš sproščeno trebušno votlino in vedno težje imaš sproščeno medenično dlo, pa notranje stegenske mišice in potem moraš in vedno težje spustiš stvari ven iz svoje trebušne votline v okolje, tudi v obliki krvi pa menstruacije same. In zato je pa ta višja neučinkovitost same menstruacije pa vodi v depresije povezane s menstruacijo. Ali pa tudi, če zdaj potegneš naprej, ti je zdaj verjetno tudi bolj jasno, zakaj prije do poporodne depresije. Neučinkovit odnos. Ne čutim sebe, ne čutim otroka, ne vem, kva ne počnem z njim, berem knjige, se pogovarjam z ljudmi, mi razlagajo, jaz pa noter ne čutim nič, ker imam to kot tujeno telo od sebe, da mi potem otrok, ki z mano komunicira prek mojega telesa, ker novorojenček, on ne more komunicirati, tako kot medva se zdaj pogovarjava, z besedami. On komunicira prek neverbalne komunikacije, ki gre pa prek telesa. In zdaj, če ima mati telo odtojeno od zavesti, koliko ne ona ve, kva bo otrok rad. In potem prideš v to, da si neučinkovit kot starš in ta neučinkovitost pa potem vodi v depresijo. In zato je tudi tukaj depresij, nasplošno, ne samo pri poporodnem, ampak nasplošno, ker je toliko vsega, pa toliko malo časa imamo, pa toliko hiter vse deluje, da smo kronično neučinkoviti in kronična neučinkovitost pa vodi v kronične težave z namenom, da bi dojeli, da moramo spremeniti, če se hočemo znebiti kroničnih težav. Ali pa, sem, kaj pa ljudje večinoma zberejo, kratkoročno lažjo pot lajšanja kroničnih težav, zato da jim ni treba spreminjati razlogov, zakaj imajo kronične težave. In IQ gre pa glih kontra. Zato je tudi IQ pri višji stopnji učitelna, ko se jo ga učite, bolje zahteven za sprejet, ampak nudi pa dejansko dolgoročen pristop, ki vedno pomaga pri vseh, razen če res, če so stvari že prepozne, tam ne, jasno, da ne, ampak če pa niso, ker pa k sreč v večini ljudi ni, pa vedno lahko spremenijo in tudi raziskave, ki jih delamo vezano na učinkovitost metode, na mojih, kdo ko učim programe in tudi individualno kažejo, da je to, kar teorija, ki je razvita bila znotraj IQ-ja, govori in na kak način razumemo, kak funkcionira človek kot celota, se od telo, podzavest in zavest, direkt pa še skupaj z rezultati raziskave, se zdaj bomo naredili še več raziskav, tako da bo to še bolj podkrepljeno, da bojo tudi številke pa objektivni podatki, ker se mi zdi zelo pomembno, da to, kar razlagam, da ljudje dodajo v svoj pogled, kako vidijo svet, kako vidijo sebe, kako vidijo odnose, v kateri živijo in si potem določene stvari od tega uporabijo za to, da jim je boljš. Ja, zdaj, IQ ima več različnih stopenj učiteljev, ne? In če se ne motim na zadnjih stopnjah oziroma na četrti stopnji, je pogoj, da oseba živi v urejenem partnerskem odnosu. To mi je tako zelo zanimivo, pa mogoče razložiš, zakaj odločitev za ta pogoj, zakaj je tako pomembno, da oseba živi v partnerskem odnosu oziroma da je sposobna urejenega, seveda. Ja, če ne moreš urediti svojega odnosa, ne moreš drugim pomagati urediti njihovega odnosa. Ena od stvari je to ta, ne, da opazil sem, da ljudje, ki se odločajo za to, da bojo učitelne IQ metode, imajo običajno zelo
močne travme v svojem otroštvu ali pa so nasledili zelo visoko neučinkovitost od svojih prednikov in zato jih pol tudi pritegne šolanje za učitelja, ker je veliko bolj zahtevno kot recimo to, da si na programih pa se učiš IQ za individualno uporabo, zato ker te neki matra pa bi rada to izboljšala, spremenila ali pa če se individualno učiš pri katerem koli od učiteljev. Šolanje je čist drug nivo. V glavnem se na šolanju učitelji ukvarjajo s sabo in skozi svoj primer, skozi svoj odnos v bistvu uporabljajo principe pa logiko pa zakonitosti, ki se učijo skozi IQ metodo, tudi z vajam pa z recimo delom na mizi in logično je, da potem svoj odnos s partnerjem dvigajo na višjo raven iz njega odnosa, ki je bil prej na nekem nivoju, ga zdaj dvignejo na višji nivo in ta potrditev uspeha pri lastnih odnosih do sebe, do svojih otrok, do okolice, kako znajo zagotoviti dom, ki je kot maternica, v katerem je manjši pritisk, manjši povprečen pritisk. To ne pomeni, da je zdaj skozi mir, ampak da je dinamično, kar je logično, ampak da je povprečen tlak pa nižji, ker ga znajo tako oče kot mati znižati. Hkrati pa v bolj urejenem domu znajo bolj jasno določati, kaj je v redu pa kaj ni v redu, poiskati rešitve za stvari, ki niso v redu ali pa zagotoviti, da tiskaj v redu ostane v redu še naprej, ne da ga sesujemo, ker smo podzavesti navajeni, da nikoli ni nič v redu. In potem, ko skozi lastno izkušnjo dokaže sebi, da je sposoben svoje življenje dvigati na boljš, kar ne pomeni, da to zdaj pomeni, da mora biti brez napak, to je nemogoče, ampak kaj je bistveno, da gre na četrto stopnje, da se vidi iz njegovega razvoja od prve do četrte stopnje, da dejansko je sposoben izboljšati kvaliteto funkcije sebe in svoje partnerske zveze na tak nivo, da je zdaj to bistveno boljš, ker pomeni, da dejansko je doumel logiko IQ-ja in ker na četrti stopni se ukvarja že zelo težkimi stanji. To več ni še tudi na nižji stopla, glih, to ni za frkancija, ampak je zahtevno delo, ker se v bistvu ukvarja s kroničnimi težavami, ampak jasno, pri nižjih stopnah so pričakovanja ljudi manjša. Višja, ko je stopna, več želi in je pa tudi nezadovoljen, če mu ti ne daš dovolj, čeprav je to, kam mu daš, v bistvu najprej boli, pol je šele boljš, kad dojameš, zato mora imeti dovolj urejeno lastno osebo in partnerski odnos, da lahko pol normalno funkcionirajo s stranko, predvsem zatega, ker je ena od stvari, ki jih najbolj podarjam in ki jo najbolj učim ta, da morajo ločiti med rešiteljem pa med učiteljem. Rešitelj pa učitelj sta dve zelo velike razlike in večina ljudi, ki pride do učiteljno metode, hoče rešitelja. Da jih nekdo reši, jaz se sam ne znam rešiti, daj me ti reš, jaz ti bom pa plačal, pa smo se zmenila. Samo v bistvu je pa, če se hočeš iz kroničnih težav spraviti ven, rabeš učitelja, ki te včas tudi lahko reši, seveda. Sam morata ločiti, ali si ti njegov vodič, ali si ti njegov nosač. In učitelj ne sme biti nosač, je vodič, ki pač pelje tizga, ki se je odločil, da bo šel ven iz kroničnih težav, ga vodi po tej poti, sem še zmeri mora pa ta oseba hoditi in sama se soočati s stopnicam, pa s preprekam, pa z napori, ki so nujno potrebni, če se hočeš toliko spremeniti, da greš toliko v tisto najslabš, kar si, da pa to definiraš in to začneš, ker kot je enkrat lahko, torej zimo dajemo tudi tukaj veliko podarka na jasno komunikacijo, ker je point, v bistvu je v tem, da ko nekaj poimenuješ, pomeni, da si se s tem soočil. Recimo zelo težko, vidim, da imajo ljudje največ težav s tem, da
poimenujejo nekaj, kar jih bremeni. Recimo, to je, kje ti živiš, ne? Pa kako vpliv ima to, da živiš tam, ko živiš, pa da ni slučajno, da tam živiš, to je v bistvu omogočilo, da si poimenovala nek problem. In zdaj, ker ga poimenuješ, se lahko začne, ga priznaš, da obstaja, ga definiraš, ker ko nekaj dobi ime, to ime definira, kaj to je. In potem, ko to definicijo narediš, začneš ta problem ločevati od druga problema. In potem greš v diferencijacijo problemov. Rečeš, ha, to je dober, to ni dober. Ok, to, kaj je dober, bom pustil, to, kaj ni dober, bom zrihtal. Samo moraš najprej ločiti, da je to kozarc, to je pa miza. Dokaj tega ne znaš, kmehen otrok ne bo znal ločiti tega in potem ne moreš. In zdaj, če ti bom jaz rekel, da je prestal kozarc, ti pa ne boš vedela, kaj je kozarc, pa kaj je miza, boš hotela celo mizo premakniti, s tem boš seveda premaknila tudi kozarc, sam bo pa učinkovitost, ali premaknem celo mizo, ali pa sam kozarc dam na to stran, kaj laži, kaj je bolj učinkovito. Ne? In ogromno ljudi, ko nekaj časa se to učijo, pa ko bolj razumejo, kaj sploh počnejo, vidijo, da so v življenju cel cajt premikali mizo, labi pa premaknili sem kozarc in pa reče, fuck, resno. Ne? In zdaj, tukaj skozi to poimenovanje, ko znaš pri sebi bolj točno pa jasno poimenovati, kje si dober, kje nisi, to se pa najbolj vidi v partnerski zvezi, lahko greš naprej v šolanje više stopne glizer tega, je ta pogoj noter. Kar pa še enkrat ne pomeni, da imaš popolno, perfektno zvezo, ker je vse super in nič ni narobe, ker taka zveza v bistvu sploh ni mogoča. Mogoče bi sam še eno stvar, zdaj smo v tem pomladno-poletnem času, pa ima veliko ljudi alergije na cvetni prah. A nam malo še poveš v zadju alergije? Kaj se dogaja? Alergija kaže na to, da si alergičen na nek odnos, na neko osebo, ampak ker nisi mogel tega odnosa pa te osebe spremeniti, ker si nisi imel vpliva na to, si mogel alergičnost prenesti na neki druga. Recimo, pri delu, ker kot učitelj laiku dihanja, tudi velik delam z alergijam na recimo cvetni prah, ko gremo v analizo, se vedno pokaže, da je oseba bila v močni travmi v obdobju spomladansko-poletnega časa. In je takrat, ko je imela močno čustveno stanje, je bilo v zraku veliko cvetnega praha. In potem je povezala in pa prije do tako imenovanega Pavlovga odziva, to je ta pogojni odziv, Pavlov je bil ta ruski znanstvenik, je proučeval vedenje in je ugotovil, da pač, če pozvoniš, pa daš psu hrano, bo po določenem številu ponovitev, če boš pozvonil, bo pes odreagiral, kot da je dubo hrano, čeprav je ni dubo. To je Pavlov odziv. Sicer Pavlov je tudi dal še un manj popularen del, ki ga običajno ne govorijo in to je, da je povezal zvonček pa palco in ko je pozvonil zvončkom, je psa na tepu s palco in je pol ugotovil po parih ponovitvah, ki jih je bilo manj od unih za hrano, ko je pozvonil s palco, je pes šel v močno anksioznost, ker se je stisnil, ker je pričakoval, da bo zdaj bil pa tepen. In pol, ko je pa dal istem psu oba, da je enkrat pozvonil, pa me dal jez, drugič je pa pozvonil, pa ga je na tepu, je ustvaril pa paralizo. Spravo, da je pes, ko je zaslišal zvonček, je utrpnil in ni mogel nič narediti. In ta Pavlov odziv je pred alergiji na cvetni prah. Recimo, ko je oseba v obdobju, ki je bil povišen cvetni prah, ali pa katerkoli drug alergen, imela močno čustveno stanje, ki ga pa ni mogla razrešiti. Ali ga ni mati pomirila svojo umirjenostjo, ki je jasno ni bilo, je pol prišel do tega Pavlovega odziva, da ko je povišen cvetni prah, pride do povišene telesne reakcije, kot da se starša ločujeta, čeprav sta se ločevala 20 let nazaj, ko je bil
recimo v šestem mesecu, ki je bil povišen svetni prah in je otrok bil par mesecev v močnem čustvenem stresu, ki ga ni mogel dati ven nobenem, ker ni nobenega takega bilo, da bi ga pomiril, ne mame, ne očeta, ne tete, ne strica, ne stare mame, ne detka ali pa kogarkoli druga, saj ne v zadostni meri. In potem prije do tega Pavloga odziva, da ko začut, da je velik, da je povišen na raven cvetnega prahu, pride do telesne reakcije na ta prah, ki mu pa reče, da ima alergijo na to. In enako je za jagode pa za en kup stvari. Čeprav dejansko se pol vedno pokaže, da si alergičen na nekoga ali na nek odnos, ne pa na tisto stvar, ampak si projiciral alergijo na osebo, na katero, ki je nisi mogel dati ven, si jo pol povezal z nekim drugim vzvodom in pa si postal alergičen na tisto, ne pa na tist, kar bi v resnici bil alergičen. Kaj pa alergija na mačke? Kaj je pa kakšna travma z mačkami? Ne. Pri alergiji na mačke je, da so osebe alergične na mačje vedenje. Ki je pa verjetno zelo manj. Mačke imajo zelo nizko senzorno-motorno amnezijo, ni tako? Ja, pa zelo visoko ima je pa neodvisnost. Se pravi, če boš ti z mačko gredor, ona bo mačka šla. In zdaj, če ti po logiki, če bi s človekom gredor, ona bi mogel tudi človek otiti. Ne? Pes je recimo obraten. Pes ostane, mačka gre. In zdaj, nekdo, ki ni mogel oditi iz odnosa, čeprav bi moral oditi, je alergičen na mačje vedenje, ker mu mačka predstavlja tist, kaj bi on mogel narediti, pa ni naredil, zaradi takih ali pa drugačnih razlogov. Ali pa, če bi pa nekdo mogel biti bolj zvest, pa ostati z nekom, tudi ko so stvari težke, takim grejo pa na živce psi. Ker pa se pa pretirano navezan na gospodarja, pa pes ostane z gospodarjem ne glede na to, koliko je hudo. Mačka pa ne. Mačka reče, ajdi bok, pa gre. In zdaj, ne pomeni nujno, da si alergičen na mač, na psa kot na pasjo dlako, ampak ti grejo psi na živce. Ne maraš psov, si cat people ali pa dog people. Ne? Iz tega. Tukaj govorim, so običajne, v glavnem, vedno so lahko tudi seveda izjeme, ne? Ampak ko sem delal z ljudmi, ki sem imel te alergije, pa smo pa šli gledati, kaj točno je bilo, si vedno videl eno z drugim in ko se to 10-krat, 20-krat, 30-krat pokaže za enako pri ljudeh, ki nimajo nobene veze en z drugim, ne ve en za druga, so različno stari, živijo na različnih kontinentih celo, pa vidiš, da nekaj je v tem. In zdaj pa, ko se taka oseba, ko spremeni svoje vedenje in postane bolj kot mačka, da če ji ustreza v nekem odnosu, je tam, če ji ne ustreza, gre, seveda znotraj človeške prilagoditve, potem alergijo na mače dlako čudežno zgubi. Zdaj pa... Ne? Ampak ne izveni, ne? Ne, čim nekaj izveni, to pol takoj pove, da ste, da oseba, ki je težava izvenela, je v bistvu zdvigla senzorno-motorno amnezijo ali je pa imela dovolj dolgo, dovolj močno, da je zgubila občutek, da ima težavo. Težava je ostala, ona pa dobi iluzijo, da težave ni več, ki se pa seveda pol kasnej pojavi na drugem mestu, ali pa v drugem času na enakem mestu, ampak v višji jakosti in pa da rečejo, spet je prišla nazaj, čeprav v bistvu dejansko nikoli ni šla stran od tebe. Spravo, ti praviš, najbolj se bojte tega, ko rečete, da je nekaj izvenelo. Ma ne, bojte, ampak to, če slišite to, da govorite to, vam je to lahko že indikator, kje je dejanski problem. Ne, bat je zdaj, to je že pretirano, ampak vsekakor pa je to, da je nekaj izvenelo, zelo podobno, ko rečemo, da je nekaj slučajno. Pomaga nam reči, sej ne morem nič, ali pa sej je dober. In pa greš lahko po starem naprej, ampak če živiš na robe,
po starem narobe, dlje ko boš, dlje ko časa, ko boš tako živel, bolj bo narobe in v določeni točki se bo sesulo, ker ne more, tako je kot gospodarstvo, kot partnerski odnos, kot vse. Jaz zdaj sva, mislim, da že 2 ure pa pol. To bo res hiter minil. Jaz sem še en kup vprašanj, tako da mislim, da bom mogla narediti še, naslednjič, še drugi del. Morava tudi misliti na te, ki bo gledali podcast. Ker 2 ure pa pol si vzeti časa je že... Če greš iz enega konca Slovenije na drugega, mogoče v avto, bo šlo. Samo moraš biti pozoren na promet spet. Tako da tisti je tako, podcast poslušati v avtu je okej. Okay. Ampak ni pa isto, kot če se zbereš. Tudi, tudi poslušalcem bi, če so že prišli do tukaj, tako se en, ampak da ga pač razdelite na več. Ja, mislim, da tam nekje, avtomatsko naredimo. Ja, ker ni slučajno, da je šolska ura dolga 45 minut. Tok imamo pozornosti, pol nam pa strm upade. In pa rabimo odmor, da gremo pol spet naprej. Tako da ja, mater, nisem spovedal, da je že tako dolg. Zanimiv pogovor bil. Mogoče sam še zdaj pred nami je poletje, čas sproščenosti, kakšen napotek, kak se ne sprostimo polet. Pivo, vino. Ja, tudi. Čeprav, mislim, odvisno je, zakaj, kakr je namen sprostitve. Načeloma je tudi eden od razlogov, zakaj so ljudje polet bolj sproščeni, zato ker je bolj vroče in je višji zunanji pritisk. Zaradi tega, če imamo mi povišen notranji pritisk, nam polet povišen tlak v okolju zmanjša občutek notranje napetosti in smo zaradi tega bolj sproščeni. Ko pa postane hladno, je pa zunanja temperatura pade, niže kot temperatura manj je manjši zunanji pritisk, bolj postajamo napeti in pa postajamo živčni, ker nas čaka jesen pa zima. Tako da... Kak na svet? Če si lahko vzamete čas, pa razmislite o tem, kako ste, pa kakšni so mogoči razlogi, zakaj ste tako, kot ste, z vidika tega, kar ste danes slišali, vam bo to pomagalo mogoče bolj jasno določiti možne razloge, zakaj niste tako, kot bi hoteli biti ali pa ko bi morali biti, glede na to, koliko delate, kaj vse imate, kaj ste dosegli. Ker bolj ko to določaš, pa bolj čas, ko uložaš v to, večja verjetnost, da boš prišel do rešitve. Čeprav je zelo verjetno, da rešitev, ki boste našli, ne bo prijetna. In običajno to pomeni, da ste našli bolj pravo rešitev. Ker ko z neprijetnim urejamo stvari, da so manj neurejene, sistem zaslužimo biti prijetno pa uživati v tem, kar smo naredili. Tako kot pač, če hočemo uživati v bolj uživamo v pospravljenem stanovanju kot v razmetanem. Zdaj, če ga hočemo pospraviti, moramo pa iti v neprijeten proces pospravljanja. Sicer v realnem življenju lahko najameš nekoga, da pospravi stanovanje namesto tebe. Sem pri tem pospravljanju, o katerem jaz tukaj govorim, je pa lahko vam sam nekdo pokaže, kako se to dela, to je učitelj, ajko metode, namest vas pa ne more pospravljati. Ker pa bote spet, tudi če bi namest vas pospravljal, postanete odvisni od te osebe in če ste od nekoga odvisni, vas spravlja v nemoč in če imate pa nemoč, se pa spremeni v sovraštvo pa v bes. In pa v bistvu osebo, ki vam pomaga, hkrati ste pa od nje odvisni, začnete prej slej sovražati in je pa spet neprimerno in poletje več časa za take stvari in ga je tudi pol pametno za to ponucati, zato da bo naslednja poletja boljša pa lepša. Hvala, Aleš. Mislim, da si nam dal kar nekaj materijala za razmislek. Sicer pa več informacij o IQ metodi, o programih in tudi o učiteljih, ki delujejo po IQ metodi, najdete na spletni strani iq.si. Hvala za posluh, pa naj vas spremlja zavedanje, da vsaka kronična bolečina pomeni kronično pomankanje pozornosti in da dejansko najbolj pomembna stvar v življenju je izboljšati stik samim sabo, pa urediti svoje odnose, vsaj če nočemo imeti kroničnih bolečin. Do naslednjič, srečno. Hvala lepa tudi vam za pozornost in za druženje oziroma gostovanje. Hvala. Prosim.